Ja, lepo pozdravljeni na drugem dogodku cikla Za koga je zdravstvo, ko se bomo lotili koncesionarstva. Z nami sta dr. Dušan Keber, nekdanji zdravstveni minister, in pa dr. Igor Muževič, predsednik, bodoči zdravstveni minister, predsednik inicijativnega zbora, ne? Sindikata. Ja, uradno dejansko tako. Imamo preveč dela, da bi se šli formalizirati. Torej, predsednik sindikata družinskih zdravnikov. Še enkrat obima najlepša hvala, da ste se odzvala našemu vabilu. Preden začnemo, še par besed o organizatorjih, če nas mogoče še ne poznate. Študentsko društvo Iskra je progresivna mladinska organizacija, ki se ukvarja z odpravljanjem sistemskih težav, ki jih imamo mladi v kapitalizmu. In sicer smo aktivni na področju boja za ohranitev kakovostnega, dostopnega, visokega šolstva, proti manjšanju študentskih delavskih pravic, prekarizaciji, ukvarjamo se tudi s feminizmom, okoljevarstvom in si prizadevamo za kakovostnejše politično zastopstvo študentov in študentk. Cikl Za koga je zdravstvo smo zasnovali, ker se nam zdi, da je za širšo družbo, še posebej pa za nas bodoče zdravnike, ključno, da se ukvarjamo z aktualnimi političnimi situacijami, ki se dotikajo zdravstva in pa spremembami zdravstvene zakonodaje. Pa tudi zdi se nam, da si mi pri pouku teh zdravstvenih tem malo otepamo oziroma jih vzamemo bolj na hitro, ko prije do javnega zdravstva, se nam zdijo mogoče manj pomembne kot neko klinično znanje. Izkaže pa se, da gre za zelo pomembne in tudi zanimive teme, zato smo vaju danes tudi povabili. Okolje je šla lista prisotnosti, prosimo, da se upišete, označite, če želite od nas dobiti občasna obvestila in pa vabila na podobne dogodke. Pa če bi se nam rad kdo pridružil pri organizaciji takih dogodkov, lepo vabljam, da po koncu še malo ostane z nami in pride to dol. Zdaj pa mogoče čas, da res začnemo z našim koncesionarstvom. Mogoče za začetek, da razjasnimo osnovna izhodišča. Mi smo sicer zasnovali to kot pro et kontra, neko debato, čeprav se bo verjetno izkazalo, da se pri enih stvarih ni smiselno postavljati v neko izključno pozicijo za ali proti koncesionarstvu. Ampak vse eno, je koncesionarstvo zasebna ali javna zdravstvena dejavnost? In kaj potem to pomeni za javni zdravstveni sistem, kot ga pri nas imamo? Bom jaz morda, ker sem kakor pro, ne? Ja, oboje je. Koncesionarstvo je oboje. Dejansko ne moremo zanikati, da gre za zasebnega izvajalca, ki dela tudi za svoj dobiček zdravstvene storitve, vendar ne dela tega na prostem trgu, ampak dela s strogo regulacijo, s pogodbo, ki jo z nacionalno zavarovalnico sklene in mora tudi po pravilih delati enako kot javni izvajalec in zato dobil zameno javni denar pod enakimi pogoji kot javni izvajalec. Tako da pravilno odgovor bi bilo oboje. Ne moremo zanikati, da je to zasebnih, tako da argument zlažnih združenih zasebnih zdravnikov, da gre za javni, neke oblike javnega sektorja, ne vzdrži, ne? Ne vzdrži neke logične presoje. Tako da morda to je moj pogled in ne vem, a bo tukaj profesor? Ne, ne, pogledajte, jaz bi celo rekel, da ta razlaga pravzaprav mi jemlje veter iz jader, ne, kar bi jo ponovo zanim, bi pa rekel tole, da tisto, kar slišite, berete tudi o gnevu proti koncesionarjem, je pravzaprav krivda tistih, ki so koncesionarstvo javno zastopali. V bistvu bodi si zavajajoče ali pa zaradi neznanja. Jaz se nisem ukvarjal s tem, ampak vi boste še danes slišali glavne predstavnike zdravništva, ki bodo trdili, da so koncesionarji, ker pač delajo v javni zdravstveni mreži, da so torej seveda javni zdravstveni delavci. Ne torej ponovim samo z drugimi besedami, kaj je koncesija. Koncesija je neke vrste pooblastilo, lahko bi rekel tudi neka priložnost, ki jo daje država zasebniku za neka dela, ki jih ne more opraviti sama, ali pa ki bi jih zasebnik v določenih okoliščinah opravil bolje. Mi takih koncesij imamo veliko. Vi veste, da imate zasebna podjetja, ki dobijo koncesijo, ne vem, za
kanalizacijo, za vodovode, za karkoli že. Ne? Ampak to so vse zasebniki. To so zasebniki, ampak tisti hip, ko pa od države, ki pa jih plačuje z javnim denarjem, dobijo neko pooblastilo za neko delo, se pa morajo obnašati po pravilih, ki jih predpiše država. To pomeni, koncesija ni nekaj, kar bi si vi zaželeli pa dobili. In mimo grede, skoraj tako je potekal ta proces zadnjih 20 let in zaradi tega je seveda še dodaten gnev, po nepotrebno, dodaten gnev sprožil med tistimi, ki so rekli, kako je pa to mogoče. Ampak koncesija je nekaj, kar rabi država. Državi rabi, recimo v primeru zdravnika, država rabi nekje zdravnika. Zdaj, tipičen primer, običajno rečemo, neka vas, zdravstveni dom je 30 km proč, je pa tisti zaselki okrog, pa kljub vsemu ena lepa skupina prebivalcev in bi bilo dobro, da bi tam bil zdravnik. In potem država razpiše na tistem mestu koncesijo. In na tistem mestu in samo na tistem mestu lahko kandidira zdravnik in dobi koncesijo. Tako da, ampak seveda ta zdravnik pa je zasebnik. On ni vezan na pravila, na katera so vezani javni zdravniki, na kolektivne pogodbe, na pravila igre, na hierarhijo v zdravstvenem domu, na nekatere notranje delitve dolžnosti, ampak malo kasneje, da ne bi vse povedali na začetku, bomo pa videli, da ta koncesionar mora se vključevati na način, kot ga hoče, zdaj bom počas zamenil in ne bom več rekel državo. Jaz mislim, da je treba reči na način, ki ga potrebujejo državljani v tistem območju, kjer je on. On se mora vključevati na ta način. No in zato je to zasebnik z vsemi posledicami, ki iz zasebnega dela izhajajo, medtem ko je, zdaj bom uporabil izraz, ker mislim, da nimamo drugega, javni zdravnik, a pa državni zdravnik, je pa seveda res javni delavec, tako kot učitelj, profesor in tako naprej. Mogoče bi bilo pa zelo zanimivo, bom jaz predlagal, da oba si skušava odgovoriti, kaj je pa zdaj so plusi ali pa minusi tega, da je zdravnik bolj si javni delavec ali pa da je koncesionar. Pa jaz začnem, ali kako? Prav, dajte. Lahko tudi jaz. A pa se bova izmenjavala. Ok, najprej bi jaz izhajal iz tega, zakaj sploh zdravstveni sistem obstaja. Ne? Zdravstveni sistem obstaja, da zadovolji potrebe prebivalstva po zdravstvenih storitvah. In mi lahko organiziramo zdravstveni sistem, ki bo zadovoljeval te potrebe na zelo različne načine. In mi imamo tudi države, ki so na zelo različne načine to organizirale. Nekatere to poskušajo organizirati, da je 100% so storitve res javne v najožjem pomenu besede. Marsikje so velik podarek na privatizaciji, tako primarne kot sekundarne ravni. Večinoma vsaj v evropskih državah pa gre za eno kombinacijo obojega, s tem, da na bolnišnični ravni je praviloma poudarek še vedno na javnem, na primarni ravni pa je ponavadi v povprečju poudarek še vedno na zasebnem. To je ponavadi stvar nekega zgodovinskega poteka dogodkov, da bi kakšna resna analiza pokazala, da je za bolnike bolje, če na primarni ravni so storitve nudene v javnem zdravstvenem zavodu, a pa pri koncesionarju resna analiza tega ni pokazala, da bi bila pomembne razlike. Kar je pa odlična protivtež, tukaj sem jaz pro, razmišljanju, da je koncesionarstvo slabo, ker gre za zaslužkarstvo. Namreč ti argumenti, da koncesionarstvo pomeni zaslužkarstvo, načeloma zdržijo. Tisto, česar koncesionar ne porabi za obravnavo bolnikov, je tisto, kar mu ostane. Absolutno, to je čista resnica. In tukaj lahko govorimo o prednostih javnega zdravstva, ampak po drugi strani so pa tudi prednosti, da lahko prosto razporeja s tem denarjem brez strogega mehanističnega, hierarhičnega odnosa, ki marsikdaj omejuje izvajalca pri možnostih obravnave. Skratka, koncesionarstvo daje določeno svobodo izvajalcu, ki je lahko peku ali pa raj. Ne?
S to svobodo lahko naredimo nekaj več za bolnike, kot v javnem zavodu, lahko pa naredimo tudi nekaj manj za njih. In tukaj je zelo odvisno od tega, kakšnega izvajalca dobimo. Problem so potem vedno sistemi financiranja, ki lahko spodbujajo tako imenovane perverzne inicijative, ki so posebej lahko izrazite pri zasebnih izvajalcih. Prilagodiš se sistemu na ta način, da ti čim več ostane. V družinski medicini je tipičen primer kopičenje glavarinskih količnikov. Se pravi, koncesionarju, ki želi čim več zaslužiti, je v interesu imeti ogromno število bolnikov. Namreč več bolnikov prinese več denarja. Resne raziskave so pa pokazale, da prevelika količina bolnikov pomeni absolutno tudi nižjo kakovost obravnave bolnikov. Tako da mi na nek način stimuliramo zdravnike, da si bojo želeli delati manj kakovostno. Imamo pa potem primer kontra pri zdravstvenih domovih, ki pa je management po drugi strani pa stimuliran drugače. Tisti menedžer, ki v zdravstvenem domu prikaže dobiček, tisti velja za uspešnega menedžerja. In tudi recimo sedanji VD, dolgotrajni ZZZS-ja, je večkrat izpostavljal javno kot odličen primer UKC Maribor, recimo direktor Pivec, bivši direktor zdravstvenega doma Ljutomer Nemec, kot odlično vodenje zdravstvenih domov imajo dobiček in vse. Pri analizi, jaz sem še posebej se vzel Ljutomerski zdravstveni dom, pa se je pokazalo, da to dosega na ta način, da dobi plačane programe, ne zaposli pa izvajalcev, ki bi te programe izvajali. Skratka, mi imamo težave tudi v javnem, kar se tiče perverznih inicijativ. Ampak, kakor pravim, za javnost je pa to teži prenašati misel, da nekdo direkt v svoj žep da, kakor pa da se ta denar na drugačen način, kakor v javnih zavodih lahko kanalizira. Zdaj sem malo preveč morda poudaril slabe prakse. Po vlastnih izkušnjah imam občutek, da večina zdravstvenih domov se trudi res na minimum spraviti vse more biti na te perverzne inicijative in anomalije in podobno vela tudi za koncesionarje. Zakaj pa zagovarjam jaz koncesionarstvo, ki se mi zdi, da to gledanje pod prste koncesionarji zdravstvenim domovam in zdravstvenim domovim koncesionarjem ima zelo pozitivne učinke za bolnike, ker si ne more ne eden, ne drugi prevelikih odklonov privoščiti, ker vseeno imamo tukaj še določene aspekte, kot so tudi medijski pritiski, tudi politični pritiski, pritiski županov, na katere se lahko vpliva s tem, da upozarjaš na prakse, ki niso idealne za obravnavo bolnikov. Naprej bom jaz dodal svoje, mogoče malo različno razmišljanje, ampak ne bo različno, ampak bo malo dodatno. Zato se morava zamenjati pri odgovoru, da ne bo moje izpadlo kot replika, tako da včasih boste vi replicirali, ali pa boste vi imeli še eno besedo v istem, če ste za to, ne. Ampak najprej se dogovorva in tudi vam bi povedal, da je zelo pomembno, ko tisti, ki argumentirajo za ali proti, običajno zagrabijo en delček obstoječe slabe prakse in to na obeh koncih, na obeh. Jaz bi vam naštel, kaj je slabo pri koncesionarjih, on bi naštel, kaj je v zdravstvenih domovih slabo, ampak bova probala, najbolj sem prepričan, da soglašate, da bi pač povedala, kako bi bilo, če bi oba sistema funkcionirala, pa ne optimalno, idealno, kar ni dosegljivo, ampak približno prav, približno racionalno, razumno prav. In seveda bova dodala, kaj pa to tisto, kar se nam je pa zdaj dogajalo 20 let, kar je v bistvu sprožilo to nek vihar okrog tega koncesionarstva za in proti. Poglejte, že on je, doktor Muževič je sam povedal ključno stvar in jo je priznal in mimo grede priznal, celo ni priznal, on jo razume, mu ni treba priznati, zasebnik ima interes po dobičku. To je legitimno. Če bi bil jaz zasebnik, bi imel ta interes. Ali pa bom rekel drugače. Ko tu in tam sem v svojem življenju delal nekaj dodatno zasebnega, pa ne v zdravstvu, da se razumemo, sem dodatno razmišljal, a se da tukaj kaj več dobiti. Mislim, ne vem, to niti ni treba imenovati krval pod kožo. To je logična posledica, če si zasebni. Moraš preživeti, moraš razmišljati o slabih časih, razmišljati o tveganju, ki bojo prišla čez leto dve, kaj se lahko zgodi, če zboliš eno in drugo. Skratka, obnašaš se drugače kot v službi, ki ima skorajda
zlasti pa v starih časih, pa tudi v zdravstvu, dan danes, skoraj do zagarantirano plačo do konca življenja oziroma do upokojitve. Ne? To je tudi ta razlika, ampak kljub vsemu, ravno ta element dobička, pa čeprav tako skrit, pa čeprav na nek način zelo prekrit s to osnovno intenco zdravnika, da želi pomagati sočloveku. To ne gre za pocenjevati. Ogromno zdravnikov poznam, ki tudi kot koncesionarji ali pa ne, naredijo mnogo stvari za ston, ki niso plačane. To pomeni, ta stvar deluje, ampak kljub vsemu je ključna razlika. Ta. In tukaj se zdaj moramo vprašati, ali ta velika razlika odtehta tisto, kar je moj sogovornik rekel, je pa ta večja svoboda, večja iniciativnost, večja možnost, da razporejam denar in podobno. Poglejte, če bi prišli na neke druge, na neka druga področja, najbolj že poznate, ne, da vsa ta zadnjih 20 let se je razkrilo, zadnja kriza pa sploh, da vse to govorjenje zmanjšemo davke bogatim, dopustimo, da bogati postanejo bogatejši, ker potem bodo razpolagali s tem denarjem bolj svobodno kot država in bodo razvijali, zaposlovali ljudi. Se kaj kaže? Da je v bistvu en sam blef. Da ti ljudje grabijo denar, da investicije manj, da poraba pada, zato ker porabi in tako naprej, da ne bom zašel na področje ekonomije, ki ga slabo razumem. To pomeni, nosite to bistvo, to je privatna zaposlitev in obnašaš se kot privatnik. Potem si pa poskušajte odgovoriti na vprašanje, dobro, kaj pa če bi zdaj naredili miselni poskus? Vsi zdravniki ne bodo koncesionarji, ali pa vsi zdravniki ne bodo državno. Recimo, imate državo ali pa v isti državi nekaj, ali pa pol države tako, ampak seveda strogo ločitvijo, ne, da bi imel dober vzorc. Zdaj, tukaj je nekaj dokazal, ampak ker me bo dr. Muževič vprašal, povej, kje natanko, pa se bom jaz razmišljal o Avstraliji, o Čile, o Izraelu in tako naprej, ampak načeloma se sistem kot prvo, če je zaseben, podrživ. Podrživ vizavi države, zdaj še ne govorimo o pravih zasebnih zdravnikih. Koncesionarji, v tujini jih drugače imenujejo, ampak to ni nič pomembno, koncesionarji, če so sami, dobijo monopol, se vizavi države lahko popolnoma drugače pogovarjajo. Oni imajo moč, oni so sami in rečejo, za ta denar mi ne bomo delali. In tukaj ni možnosti, da bi država neke stavkokaze prevlekla od nekje od iz Avstrije ali pa iz Italije. Ne? To je ogromna moč. Že zdaj imajo zdravniki, najbolj se strinjate, če spremljate, zdravniki imajo veliko moč. Čeprav prave, da je nimajo. Ampak pogledajte, a je še kakšen poklic tako uspešno stavkal v novi slovenski državi kot zdravniški? Noben, zanesljivo. In torej, ko pomisliš na to, ali bi bili vsi zasebni, ali bi bili vsi javni, moraš prikimati, da država lahko omogoči, da bi vsi državljani po nekimi enakimi pogoji prišli do zdravstvenih storitev samo na javen način. Ker zasebnikom ne moreš dirigirati. Seveda bi lahko država z zelo obsežno regulativo in to ponekod, tako kot je kolega rekel, Anglija, Nemčija, to so Nizozemska, to so praviloma koncesionarji. Ampak zgodovinsko drugače so prišli v ta sistem in ti koncesionarji so maksimalno nadzorovani. Mi bi lahko rekli, oni imajo tako natančno regulativo, ti koncesionarji, in v zadnjem času se povežujejo v zadruge. Ti koncesionarji se vse bolj, celo v Ameriki, povežujejo v zadruge po 10-20 zdravnikov iz čisto operativnih razlogov, ker skupina zdravnikov, k temu bomo še prišli danes, lahko več naredi. Mi smo prišli od tega, od Hipokrata, ko je en zdravnik in njegov pacient bilo dovolj za to interakcijo. Danes se je medicina toliko partikulizirala, da mi rabimo tudi v osnovnem zdravstvu, kaj pa šele v medicini, veliko znanja in velike povezave. Skratka, preveč govorim. Država bi morala te koncesionarje, če bi hotela
krotiti, pa ne v tem smislu, da ne bi povečovali cen, da ne bi povečovali cen, krotiti, da bi dejansko vedeli, da je njihova dolžnost celotna populacija. Veste, ker osnovno zdravstvo mora pokriti vse. Ne more biti enega kotička v državi, ki ni pokrit. Jaz koncesionar imam svoje paciente, drug koncesionar ima svoje paciente, tam nekje eni pa niso, mimo grede, kaj se zgodi, najbolj deprivilegirane skupine, Romi, pa ne bom nadaljeval, da ne bom našteval, kaj vse je deprivilegirano, bi težje prišli v takih pogojih do svojega koncesionarja, ker jih imaš pravico odkloniti, ker jih imaš zadost, jih lahko tudi odkloniš. Da tega ne narediš, mora biti tukaj država, ki te prisili, da moraš vzeti vse paciente. Z drugimi besedami, kaj se zgodi? Ti koncesionarji na nek način postanejo tako regulirani, da so skrajno podobni javnim zdravnikom ali pa zdravnikom, ki so vključeni v zdravstveni dom in na koncu jim res ostane, in mi grede, kar je tudi prav, ti koncesionari morajo biti vključeni na ta način v javni sistem in na koncu mu res ostane še ta svoboda oziroma iskanje načina, kako bi si povečal prihodek in tisti med nami, med vami, ali lahko s tem denarjem nekaj več naredim za svoje bolnike. Nadaljujem naj. Me veseli, da je profesor že takoj na začetku povedal, da ga bom vprašal za dokaze, da se je podražal kje pri zasebništvu. Vse dokazov ni težko najti. Bolj, ne imamo zelo prepričljive dokaze, ki kažejo, da se recimo konkurenčnost zdravstvenih zavarovalnic ne splača. Samo podraži sistem, bolniki nimajo nič od tega. Tudi na Nizozemskem, ko so šli v ta eksperiment iz nacionalne zavarovalnice, so šli v konkurenco, ogromno se je vse skupaj podražilo in so začeli se odpadati zavarovalnice, iz tega bolniki nič niso imeli. Ne? Skratka, tisto, kar hočem reči, da treba malo ločiti v zdravstvu, kaj zasebnik pomeni na kateri ravni. Na ravni financerja vemo, da zadeva ni zaželjena, ker imamo dokaze, da ni zaželjena. Zato recimo sem jaz eden redkih kot semi pripadnik enega zdravstvene organizacije, ki nasprotuje predlogu zdravniške zbornice Fidesa, recimo, da bi imeli konkurenco zdravstvenih zavarovalnic. Potem imamo drugi aspekt, zasebništvo na sekundarni ravni. Tukaj imamo spet raziskave, dosti kakovostne, ki kažejo, da profitne zasebne bolnišnice v poprečju slabše opravljajo delo in manj kakovostno imajo slabše izide zdravljenja od javnih bolnišnic s pomembnim dodatkom, in slabše od zasebnih neprofitnih bolnišnic. Medtem ko zasebne neprofitne bolnišnice in javne bolnišnice ni se pokazalo v raziskavah, da bi bile pomembne razlike v zdravljenju. Nimam pa raziskave, kaj to pomeni za podražitev zdravstvenega sistema, če je prevelik delež recimo neprofitnih javnih. Tu težko je najti take primere v državi, ki je ponavadi ta zadeva zelo mešena. Tretja stvar pa je zasebništvo na primarni ravni. Ja, tukaj pa, kot je profesor dobro povedal, tako kakor je, zadeva je v vseh razvitih državah zelo regulirana, skoraj v vseh. In dokazal, da bi pa to podražil sistem, koncesionarstvo na primarni ravni, pa ni in imamo tudi celo dobre dokaze, da ga v resnici ne podraži. Namreč, najprej bom naštel recimo nekatere države, ki imajo večinoma, a pa praviloma koncesionarstvo v Evropi. Ok, imamo Veliko Britanijo, Irsko, Nemčijo, Francijo, Nizozemsko, Avstrijo, Norveško, Dansko, Slovaško, Češko, Švico, ene par sem jih naštel. Ne? Imamo pa tudi države, ki imajo pretežno javne uslužbence zdravnike in ki imajo tudi zelo dobre rezultate zdravljenja. Recimo Španija je taka. Slovenija, fantastično. Finska je taka, ne? Ampak smo pa dosti podobni po zdravstvenih kazalnikih, pa bistveno dražji od Češke recimo, ki pa ima samo koncesionare na primarni ravni. Tisto, kar želim povedati je, ne igra tako odločilne vloge, niti kar se tiče financiranja, niti kar se tiče kakovosti obravnave ali gre za pretežno koncesionarje ali za javne zavode. Če bi morali narediti miselni preskok ali samo javni zavodi ali samo koncesionari, bi se morali predvsem vprašati eno stvar. Ali eno ali drug,
kaj bolnikom bi omogočalo več zdravja. Tukaj pa pridemo do, do teme, da je eden izmed temeljnih strukturnih stvari, ki jih potrebuješ za nudanje nemotene zdravstvene oskrbe, ustrezno število usposobljenih zdravstvenih delavcev. In tukaj gremo na vprašanje ekonomije in psihologije, tukaj je motivacija ljudi, da dela v določenem okolju, v določeni organizaciji. Če je država sposobna motivirati zadostno število zdravstvenih delavcev, da bo pokrilo vse najpomembnejše potrebe prebivalstva v javnem zdravstvenem sistemu, je to odlično in ni nobenega razloga, da imamo sploh zasebništvo. Če pa tega ni mogoče, ampak je mogoče z dodatnimi organizacijskimi oblikami ponuditi večje zanimanje zdravstvenim delavcem, je pa zaželjeno, da mi ustrezno ponudbo, ampak govorim o netržni ponudbi, omogočimo bolnikom. Namreč, za osnovno zdravstvo so štiri temeljni stebri pomembni. Eno je dostopnost. Dostopnost ne pomeni samo 24 ur na dan, da lahko ti prideš na primar, ampak tudi, da ima zdravnik in sestra dovolj časa za posameznika. Druga stvar je kontinuiranost obravnave, ki ima skoraj največ dokazov, da prenaša nižjo umrljivost, niže stroške zdravljenja celokupne prebivalstva. Kontinuiranost obravnave pa pomeni graditev dolgoletnih odnosov med zdravnikom in bolnikom. To je neverjetno močen in argument in neverjetno močno dokazno gradivo na tem področju, ki kaže, da bolniki nekaj od tega imajo. V Sloveniji smo vsaj do nedavnega imeli zelo dobro prakso, mislim, zelo dobro izkušnje z javnimi zdravstvenimi sistemi, ker so zdravniki dolga leta ostajali v zdravstvenih domovih in skrbeli za svojo populacijo. Mlajše generacije razmišljajo nekoliko drugače in jih ni mogoče na enak način prepričati, kot starejše, da bojo v enem kraju se ugnezdili in skrbeli za svojo čredo, bi človek rekel. Je pa res, da je to večji problem v manjših krajih. In tukaj se mi zdi, da se tudi profesor strinja z mano, da v manjših krajih, ker je pa tudi infrastruktura šepkejša, se splača podeliti koncesijo tudi iz tega naslova, ker vložek, ki koncesionar da noter, tudi nekak zaveže koncesionarja, da ne bo kar pobegnil stran, ampak da bo tudi opravljal svojo regulirano dejavnost. In hotel sem se pa še vrn, da ne poznam, zdaj sem naštel dve sem naštel, ne? Dostopnost, kontinuiranost, tretje je integracija, to je nekaj, kar nam precej manjka. To pomeni vertikalna integracija, da je z bolnika idealno poskrbljeno pri prehodu med primarjem in sekundarjem in tudi horizontalna vključitev patronažne službe socialnih služb. Četrta stvar je pa, ne vem, kako bi ni to prevedel, comprehensiveness, v smislu, da čim več obseg zdravstvenih storitev, ki jih je primar mogoč narediti na primarju, ne pa da to napoti na sekundar. Na dobiček bi se rad vrnil. Fajn se tudi vprašati, kaj pomeni dobiček. Dobiček pomeni denarno sredstvo. In na ta način smo mi drugače poimenovali tudi stvar, za katero delajo tudi javni zdravstveni delavci, za plačo. In prednost tega, da delaš samo za plačo, je neobremenjenost, da ne rabiš razmišljati, a boš šparil na bolnikih ali ne. Vendar to prinese tudi pomankljivost. Ni nobene dodatne motivacije, razen intrinzične, da boš za bolnika naredil več, kot je potrebno, da boš dodaten napor, dodaten prosti čas vlagal, da boš za bolnika poskrbel. Zato jaz tukaj vidim tisto, kar morda je v Sloveniji precej nepopularno v zdravstvu reči o konkurenčni dejavnosti. Ja, konkurenčna dejavnost v reguliranem trgu lahko pomeni plus v smislu pozitivnega nadzora delovanja nasprotne strani. Ampak če je zadeva ustrezno regulirana, pa lahko dosežeš sistem, v katerem bojo bolniki zaradi tega največ pridobili zdravja. Tisto bom pa kasneje povedal, kakšno vidim jaz rešitev. Ne? Do rešitev še pridemo. Zdaj je zaenkrat še ta malo polemika. Ne? Ja. Tukaj je bi nekaj komentiral, pa tudi repliciral. Poglejte, nekatere argumente ste uporabil, pa niso povezani na koncesionarstvo. Naprimer, pokrivanje prebivalstva, dostopnost. Vi morate vedeti nekaj, da v vsakem trenutku revne ali pa bogate države ima javni sistem določeno količino denarja
In zato ta javni sistem, beri javni financer, Zavod za zdravstveno zavarovanje, izračuna, koliko timov si lahko v državi privošči. Ta tim, ki je sestavljen iz zdravnika, sestre, in ne laboratorij so posebej, so vključeni, no, kakorkoli, ste ni pomembno. Predstavljajte si torej samo zdravnika v vašem primeru. To pomeni, koliko zdravnikov imamo lahko v primarnem zdravstvu. Če dobi koncesijo zasebnik, je en zdravnik manj v javnem. To pomeni, število se ne spremeni v nobenem trenutku. To pomeni, še zmeraj niste odgovorili na vprašanje, ali bi ob isti količini zdravnikov, kolikor si jih reven ali pa bogat sistem lahko privošči, bil, če bi bil prisilen biti samo za javno ali samo za zasebno, čeprav je to vprašanje preveč preprosto. In tudi jaz bom na koncu odgovoril, da sta oba modela dobra. Ampak če sem pa prisiljen odgovoriti, kaj bi imel, bi pa odgovoril ja, javno in mimo grede uporabil bi njegove štiri argumente. Poglejte, dostopnost. Mi smo imeli, zdaj pa prehajam na prakso prejšnjih let, največ mi boste pa zavrnili. Ko smo mi nekatere zdravstvene domove skoraj uničili v tem smislu, da so se zdravniki razbežali in postali koncesionarji, je postala nenadoma veliki problem, kdo bo dežuro. Kdo bo zagotavljal 7-dnevno, 24-urno zdravstveno varstvo. Pa ne, da ne bi zdravniki tega počeli, oni so to počeli, ampak to je treba zorganizirati, da to res teče dan in noč, pa ko se dopusti, pa ko nekdo zboli, pa kdo koga nadomešča. Skratka, osnovno organizirano osnovno zdravstvo vključuje kopico oseb, ki jih min grede sovražniki imenujejo birokrate, ki požirajo denar zdravnikov, da bi pošteno delali, ampak če pa upoštevamo, da bi pa ti ljudje in min grede se res slabo delajo, mnogokrat, velikokrat pa tudi dobro, ampak če ti ljudje dobro delajo, potem seveda lažje poskrbijo, da sistem v celoti funkcionira v smislu dostopnosti, no vse zadnje tudi v smislu nadzora nad kakovostjo, spodbujanje kakovosti. Recimo to danes še nismo omenili, na kakšen način primerjali, kako bi nekomu, nekemu koncesionarju nekje rekli, da ne dela bolje, kako bomo to merali in tako naprej. Ampak se je tudi v zdravstvenem domu to težko ali pa je zelo težko doseči. Samo še en element, ki ga nismo omenili pri osnovnem konceptu koncesionarstva, ki je zelo važen, čeprav ga država doslej sploh še ni vzela v obzir ob vseh drugih zadevah. Namreč, pogledajte, ko vi razpišete koncesijo, je to javni razpis. To je javni razpis. Tako kot razpis za nekaj drugega. Po zakonu in po ustavi mora imeti pravico, da kandidira za to mesto vsak zdravnik. Ampak postavlja se veliko vprašanje. Materialni sredstva. Potrebna so sredstva za zagon, za morda so v osnovnem zdravstvu ne tako zahtevna, ampak mi bi lahko, če bi zdaj črno-belo odgovoril na ta, bom rekel, če bi hotel malo, pa ne neresnično reč, poslušajte se, mi sistem kupimo službo. Če imam jaz denar, če imam bogatega očeta, ki mi bo opremil, kupil ordinacijo, plačeval najemnino, potem bom jaz zlahka dobil koncesijo, ker moj konkurenčni revni diplomant medicinske fakultete nima šanse, da bi do tega prišel. In tukaj bi država nujno, seveda država tega ne mora odrediti, ampak bi morala najmanj zagotoviti dvoje. Prvič, da za koncesijo lahko kandidira samo tisti, ki že ima zasebno dejavnost, pravo zasebno dejavnost. To pomeni, on je že šel na trg z vsemi tveganji in tako naprej, kar je seveda zelo težko doseči, ali drugič, kar bi bilo laže, omogočiti, da vsak zdravnik dobi potem vsaj posojilo, da bi potem sam 20-30 let odplačeval to posojilo in bi lahko takoj prišel do ordinacije in konkuriral nekomu drugemu. Je to pomembno vprašanje. Poglejte, mi imamo tožbe, razsodbe, vsaka pristranskost na področju delitve javnih sredstev se kaznuje po zakonu. Mislim, pustimo to, koliko krat se kaznuje in kakšne manipulacije imamo s temi javnimi sredstvi. Ampak moralo bi se.
Medtem ko pri sedanjem izvajanju koncesij se pa vzame samo po sebi umevno, da nekdo je pač, evo, tukaj imam denar za investicijo in mi smo navdušeni in mu damo koncesijo. To je pomembno, ne samo ideološko vprašanje, tudi vprašanje enakopravnosti, enake dostopnosti do službe, ne samo enake dostopnosti pacijentov do zdravnikov. Tako da, ampak to je rešljivo. Kot sem rekel, rešljivo bi bilo s posojili in tako naprej, tako da ne želim s tem reči, da je to en, ne vem, ključni, je pa zelo pomemben. In še tretja, in še ena stvar je, koncesionari, ne vem, kako so opredeljeni, vi me boste popravil, ampak v moji glavi je koncesionar po zakonu neprofitni izvajalec. A je profitni? Odvisno v kakšni obliki je. Če... Ja, ne, ne omenim, da mislim, da so koncesionari. Poglejte, kaj pa je razlika? Če si posameznik, je razlika pravzaprav majhna. Če si posameznik, zdravnik, če nimaš zasebne bolnice, pa ima koncesijo in nekaj drugega, ker lahko investiraš. Recimo, zasebne zavarovalnice, naš denar investirajo v avtomobilsko zavarovanje. Če bi bila to neprofitna zavarovalnica, tega ne bi smela početi. Če grem k koncesionarju, ki je oseba, ki je individualni izvajalec, potem si mora ta koncesionar preprosto dati ustrezno veliko plačo ali pa si izplačevati, če je ustvaril, mi pri tem rečemo, presežek prihodka nad dohodki. Čeprav je to v bistvu dobiček, ampak v javnem sistemu vedno govorimo o presežku prihodkov nad dohodki, on si mora ta presežek na nek način izplačati, da je jasno in transparentno razvidno proti državi, da je bil to njegov dohodek. In potem lahko ta dohodek, recimo, če si je dal dobro plačo, a pa če si je dal 13. plačo, ali pa karkoli že, pretiravam, se si jo ne more, ne? Nimajo tako dobrih dohodkov, ampak če to, potem lahko ta denar poljubno uporabi, nikakor pa ne more, in to je razlika od privatne ustanove, ne more pa še pred tem iz materialnih stroškov si kupiti jahte ali pa avtomobila, tega pa ne more narediti. On mora svoj denar, ki ga dobi od države, beri od javnega plačnika, mora porabiti za paciente, za materialne stroške v zvezi z izvajanjem zdravstvene dejavnosti in za svojo plačo in plačo svojih zdravstvenih sodelavcev. Žal ni tako. No, zdaj pa nadaljujte. Koncesionari imajo možnost pridobiti koncesijo na DOO. In to je tudi splošno razširjena zadeva in to je stvar, ki jaz odločno nasprotujem. Koncesionari lahko delujejo kot navadno profitno podjetje. Z javnim denarjem in dodatnim denarjem, ki so ga na trgu pridobili, lahko prosto razpolagajo. Niso nič dolžni ta denar 100% za svojo osnovno stvar. A ga pomešajo tudi? Vse ga ne rabiš mešati, se lahko kupiš jahto, dobiček si lahko izplačaš. Imaš dobiček, plačaš 20% davka na dobiček in še enkrat 20% da izplačam dobiček, se pravi efektivno 36% davka, pa še to, če si butast, ne, če nimaš sposobnosti kreativnega računovodstva in si greš tem denarjem jahto kupati. Ne? Lahko pa si v obliki plače si lahko, če mu toliko stane, toliko več da. Ne? No, ampak da jih ne bova zmedla. Najbolj se strinjate, da bi moralo neprofitno biti zakonsko določeno. Da bi moralo biti neprofitno, kar ne omejuje to, da si lahko dobiš boljše dohodke, ampak potem od njih plačaš davke. Tako je, to ne, je tisto. Plačaš davke, ne pa da preko tega se začneš ukvarjati z avtoprevožništvom ali pa z vožnjo taksi ali pa karkoli drugega. Ne? Pa se tudi to, nekateri ja, danes tudi, to naredijo. Ja. No, sedaj sem rekel, ne nehno bova mešala, kaj je. Sedaj, če bi mi dodal, kaj vse se je dogodilo v tem času, kar nima veze s koncesionarstvom. Poglejte, ampak ne moremo uporabiti kot argument proti, če država ni delovala, ali pa če tisti, ki so to vodili, niso marali razumeti, da to ni koncesija. Če si zdravnik zaželi imeti koncesijo čez cesto kliničnega centra ali pa čez cesto nekega zdravstvenega doma in dobi vizavi zdravstvenega doma v Ljubljani in imaš recimo vse zasebne psihiatre ali pa koncesionarje, psihiatre v Ljubljani, po Sloveniji pa na veliko primankujejo ali pa dermatologi in tako naprej, zdaj seveda sem preskočil na sekundarno raven, ampak če to, potem to seveda sploh koncesionarstvo ni, ampak dokazuje, kako je vsak po svoje si to gradil in razmišljal in v isti sapi govoril, ja pa se mi smo javni, se mi smo v mreži, ampak v resnici je pa potekalo kot kaos.
In je bilo tudi to slabo koncesionarjem, ker so na ta način v bistvu kreirali dost močne javne argumente tistih med nami, ki smo rekli, tega ne sme biti. Ampak seveda, jaz imam tukaj sogovornika, ki se s tem apsolutno strinja, ne? Zato ker je on je tako imenovani pošteni konce. Ne, spet bom rekel, ne, ni, je poslabševalno. Ni mi treba reči pošteni koncesionar ali pa nepošteni konce, ker so tudi pošteni javni pa nepošteni. Ne, oni preprosto so naši koncesionarji živeli v razmerah, kot so, v nereguliranih razmerah in so se obnašali na način, kot sem tudi jaz rekel. Imaš lastno inicijativo in razmišljaš, kako bi se znašel. Vse zadeva je preprosta. Ne? Jaz sem pošten koncesionar, predvsem zato, ker so bolniki kaj imeli od tega. Niso namreč mogli dobiti zdravnika, pa so ponudili zdravstveno domu Kamnik, pa niso mogli dobiti. Vsak dan je bil drug zdravnik, komi so kaj skrpali in je župan dal javni razpis in še na ta javni razpis sem se potem jaz edini prijavil. Ne? Na ta način sem tudi dobil koncesijo in od takrat dalje je tudi stop, recimo, ko sem jaz začel delati, pa ne zaradi svoje kakovosti, ampak zaradi kontinuiranosti obravnave, ki sem jo lahko delal, po enem letu sem znižil stopnjo hospitalizacije za približno 30% varovancev. Ampak zdaj to ni zdaj nekaj, kar je meni inherentno, ne? Ampak to je inherentno kontinuiranem odnosu, ki ga izpostavaš. Po 3 mesecih nisem znižil za 30% hospitalizacije. To sem šele po prvem do drugem letu uspel doseči in na ta način je to prednost bila v tem konkretnem primeru. In tukaj absolutno dam profesorju za prav, da to ne more biti tisto stihijsko podeljevanje, ki se je dogajalo zadnjih 20 let in ki je tudi slabo luč na koncesionarstvo dalo, da čez cesto kliničnega centra pridobiš koncesijo. Ker v končni fazi, zakaj bi jo? Kaj ima bolnik od tega, da je bila koncesija podeljena izvajalcu nasproti kliničnega centra? Prav nič nima zaradi tega, ker lokacija nasproti kliničnega centra nima težav s pridobitvijo kadra v javnem zdravstvenem sistemu. In z tega vidika je totalno brez veze podeliti koncesijo na takšne lokaciji. Tukaj so se tudi po moji oceni delale čist neumne politične, mislim, preračunljive, ne? Ampak za bolnike neumne politične odločitve in napake. Vrnil bi se na tisto, kar ste omenili, motivacije. Ne? Ti daš koncesijo in potem dobiš samo premik zdravnika iz javnega zdravstvenega doma v koncesionarstvo. To je pravilen presečni pogled na zadevo. Zdaj pa moramo mi uporabiti longitudinalni pogled na zadevo. Namreč, če pogledamo, zdaj imamo trenutno zamrznjeno, koncesijo praktično nemogoče dobiti v tej državi, čeprav se lahko podeli z javnim razpisom, ampak dokler ministrstvo se ne izjasni, kaj želi, se občine bojijo to narediti, oziroma tudi, če dajo, ministrstvo ne da dovoljenja za podelitev koncesije. Kaj se nam dogaja? Probal se je regulirati vnos mladih zdravnikov v družinsko medicino na ta način, da se je na razpisih začelo pripirati druge specializacije in odpirati na široko družinsko medicino. Pred lani je 15 specializantov družinske medicine zamenjalo specializacijo, lansko leto že 20. In še vedno kljub bistveno večjem številu zdravnikov mladih, kot je razpisanih števil mest, še vedno ostajajo prosta mesta, nezasedena razpisane družinske medicine. In to je samo en kamenček v mozaiku, da omogočaš eno bolj svobodnejšo organizacijsko obliko kot karierno možnost, ki določen delež, to ni rešitev problematike celotne, ampak določen delež motivira ljudi, da se tudi izbere in ostane tudi v tem poklicu. Pravim, to gre samo za en kamenček v mozaiku, tukaj so še druge variante. Če bi jaz verjel, da je to edina varianta, se ne bi tam boril, ko bo dala, da se zvišajo zdaj plače in izenačajo družinskim zdravnikom. Tukaj imam še največ s Fidesom probleme, ampak bomo tudi to dosegali. Sem prepričan, če se izboljšajo pogoji dela tudi javnim zdravstvenim delavcem, za kar se aktivno borimo, da bo tudi manj želja po koncesionarstvu in da pomerimo vse, nasprotniki koncesionarstva, naredil sem anketo pred enim mesecem med 271 mladimi zdravniki družinske medicine, specializanti in specialisti do 10 let po končani specializaciji in približno 75-80% jih je odgovorilo, da bi pa oni radi delali v zdravstvenem domu. Sicer, če bi imeli možnost skupinske prakse kot koncesionari, ne bi imeli nič proti, ampak oni bi radi ostali v zdravstvenem domu, tako da nas ne rabi biti strah pred razgradnjo zdravstvenega doma. Ampak po drugi strani nimamo pa niti potrebe, da bi mi to liberalizirali ta trg,
kot sem rekel, če izhajamo iz tega, kaj je dobro za bolnika, liberalizacija nič dobrega za bolnika ne bo prinesla. Najhujše bi bilo, da bi naredil tisto, jaz sem zdravnik, jaz lahko zdravim, kjer hočem in da si lahko sam zberem. Pol bomo res dobili kopičenje v velikih centrih in bo periferija ostala prazna, ker je stališče enake dostopnosti do zdravstvenih storitev katastrofa. Ne? Eno vprašanje v zvezi s tem, ne vem, ravno ko ste omenili, sem mislil, da boste pri tej longitudinalnem aspektu šli v to, recimo zamislimo si situacijo, ko bo več denarja, ugotovimo, da rabimo 600 dodatnih, da lahko plačamo 600 dodatnih zdravnikov družinske medicine in zdaj v tem primeru poskus odgovora na vprašanje, a bi jih lažje razporedili, če bi jim ponudili koncesije po državi, tam, kjer manjkajo, kjer najbolj manjkajo, ali da bi jim ponudili delovna mesta v zdravstvenih domovih, kjer manjkajo. Mimo grede, v spomin mi prihaja recimo situacija iz neke druge nekdanje Republike Srbije, kjer je bilo v določenem trenutku več tisoč brezposelnih zdravnikov v Beogradu, ampak še zmeri nezapolnjena in veliko povpraševanje na periferiji Srbije. Zdaj, a bi lahko tukaj iskali nek dodatno, čeprav si ne znam predstavljati, kdor ne mara na periferijo, naprimer, če smem to Slovenijo, ne vam rečem, no, ne vem, kako vi gledate, Slovenijo gledati, kot da si lahko na periferiji ali pa v centru, je pa res malo tumač. Mislim, v tem času, ko imamo ta cestni križ, dobro, se stvari zastoji na njem, ampak v njem gledati, da imaš manjše možnosti, če si, ne vem, eno uro vožnje oddaljen od centra, da bi šel gledališče, na primer, to so argumenti ali pa kaj podobnega, mislim, da ni potrebno. Pa kakorkoli, kaj mislite o tem? Ja, posredno bom, dobil sem en posredni morda odgovor. Tudi vprašal sem v tej anketi, recimo, kaj bi bilo potrebno, koliko ljudi bi se bilo pripravljenih odseliti, ne, zdravnikov mladih, in 40% bi se bilo pripravljeno celiti, če bi bili bistveno boljši delovni pogoji. Tukaj ne piše, da bi se dala koncesija. Ne? Tukaj piše, da so bistveno boljši delovni pogoji. In jaz sem prepričan, da tudi v javnem sistemu, če bi omogočil nekomu, da gre bolj periferno boljše delovne pogoje, da bi bil pripravljen to narediti. Zakaj se sam v teh primerih perifernih spet nagibam raje k poskusu podelitve koncesije, zaradi mene po tem, ko se najprej poskusi javni zavod zagotoviti, ker dam bistveno bolj verjamem, tudi glede na odgovor, ki sem jo dobil pri svojem magisterskem delu, ko sem pa delal kakovostno raziskavo motivacije mladih zdravnikov, da če dobiš koncesijo in uložiš ogromno delež svojih lastnih sredstev, da enostavno tok bistveno večja verjetnost, je tukaj se pogovarjamo o dobesedno verjetnostnih računih, da boš tam tudi pognal korenine. Ne? In neki bolniki od tega poganjanja korenin bolniki v poprečju imajo nekaj več, kot od nekoga, ki bo zginil čez pol leta. Ne? Na ta način jaz to vidim. Ne? Ampak se pravim, ne, če bi javni zavod vsako tako luknjico v mreži znal zapolniti tako, kot je treba, super. Ampak jaz mislim, da z pomočjo kot dopolnilna zadeva koncesionarstva, da se zadeva lahko odlično se dopolni. Ne. Ampak nikakor ni na račun rušenja temelja teh javnih zdravstvenih zavodov, ker jaz osebno mislim, da kljub temu, ne, že zaradi zgodovinskih razlogov ne moramo mi iti v neki danski, nizozemski model v sekundi, ker tukaj bi pa rad upozoril, da vseeno očitno ni katastrofa, ne, ker če imajo pa same zasebnike, pa imajo med najmočnejšimi primarnimi zdravstvi na svetu, danska pa nizozemska, ne pride kar do razpada in ni takšna težava pri organizaciji 24-urnega zdravstvenega varstva, ker se da zorganizirati tudi zasebniki, to znajo, ne. Ampak mislim, da še zgodovinsko gledano in Slovenci smo takšni, rušiti nekaj, kar deluje, ker zdravstveni domovi delujejo, je neumnost. Ne? Res je neumnost. No? Jaz to mislim in... Dobro, jaz bom še nekaj dodal. Mislim, a smem sam nekaj vprašati, koliko med vami so bili zadnjič, ko smo se pogovarjali o zdravstvu že tukaj? O, motivirano. Ja, tisti se seveda upravičujem, če od mene slište kakšno isto stvar, ampak pogledajte, rekel bi, zdravstvo se je pravzaprav v osnovno zdravstveno varstvo in seveda se je po definiciji razvijalo kot zdravnik, posameznik in ta zdravnik je bil zasebnik. Dokler ni bilo zavarovanja, je bil to zdravnik zasebnik. Zavarovalništvo se je pa začelo razvijati šele konec 19. stoletja. To pomeni, cela svetovna zgodovina zdravništva je
je zgodovina zdravnika posameznika. Bolnišnice so bili neki hoteli za uboge, se bogati so se zdravili doma. In v ta koncept je šel v 20. stoletju udaril koncept združevanja zdravnikov na osnovnem zdravstvenem varstvu in oče tega koncepta, ki se je pa razvil pred drugo svetovno vojno in ne v grdem komunizmu, ampak v kapitalizmu, je bil pa Andrija Štampar, Hrvat, ki je bil tudi prvi predsednik svetovne zdravstvene organizacije, za tiste, ki ne vem, še veste ali ne veste. On je razvil ta koncept in v naši, to pomeni, mi res lahko govorimo, da je pri nas tradicija zdravstvenega doma stara 70-80 let. Smo eni od prvih. Nekatere druge države, ki so, sploh niso, recimo vsem kot anekdoto vam povem, Švedska do 70-ih let prejšnjega stoletja osnovnega zdravstva ni imela. Ko je nekdo zbolil, je imel angino ali pa visoko temperaturo, je šel v bolnico. In tam so ga zdravili, bodi si, da so mu dali recept, pa ga poslali domov, ali pa so ga vzeli v bolnico. In Švedska se je v nekdani Jugoslaviji učila primarnega zdravstvenega varstva in se je učila strukture zdravstvenih domov, mimo grede, ki jih je potem razvila jasno, logično bolje kot pa mi. Zdaj pa sam nekaj krutega bom povedal. Pojde. Japonska sploh nima primarnega zdravstva. Ja, tako je. Najdaljšo življenjsko dobo na svetu imajo. Sam mimo grede, hvala Bogu, ne zaradi zdravstva. Zdravstvo ni zaslužno, ne? Ampak dobro, deloma je, kako je pošlo drugod. Mogoče bi jaz na tej točki zastavila eno vprašanje. Očitno se strinjamo, da obstaja neka diskrepanca med tem, čemu naj bi bile koncesije namenjene, torej da nekje, kjer zdravstveni dom ne more zagotoviti oskrbe, podelimo koncesijo in pač poskrbimo tam za prebivalstvo, in med tem, kako dejansko se podeljujejo, da imamo, ne vem, kot ste rekli, nasplot kliničnega centra pa koncesionarje. Je torej problem v zakonodaji? Ja, absolutno je problem v zakonodaji. Kaj je konkreten problem v naši zakonodaji? V trenutno je zakonodaja tako napisana, da ni nobenega kriterija. Na primarni ravni se lahko vsak župan pa svoje odloči, da bo podelil koncesijo. In zdaj dejansko proba neke luknje v zakonih ministrstvo iskati, da to zavre, čeprav nima osnove, dejansko na silo gre zavirati, kar je prav, da zavira, da ne bo pomote. In zato treba čim prej sprejeti zakonodajo, ki bo regulirala podeljevanje koncesij pod transparentnimi pogoji enakih za vse in pod točno, kateri pogoji mora biti tudi izpolnjeni, da se sploh pride do razpisa koncesije. Ne? Mi recimo tega sploh nismo omenili, kar je lokalna posebnost, ne, kar upamo, da se bo spremenilo, ampak po sedanjem zakonu koncesijo na primarni ravni podeljuje občina. Uh-huh. In mi imamo občino dobesedno v vsaki vasi. Mi imamo koliko? Skoraj že 300 občin. Predstavljajte si, če imamo že take politike na centralni oblasti, kakšni so lokalni politiki v tisti vasi. Predstavljajte si. In potem tiste fantje v eni gostilni se zmenijo, kdo bo dobil koncesijo. Točno tako je. Mislim, to je živa katastrofa. Mislim, to si morate predstavljati. Mimo grede, to je tudi za vas slabo, ker boste iskali koncesijo, zato ker ne boste zmagali. Tudi če bi bili recimo kandidati, bo zmagal tisti, ki v gostilni županom sedi. Se upravičujem, ker mejhem preveč črno-belo, pa vršenjaško, ampak ko sistem razpade na drobne kamenčke, se začenejo dogajati te zgodbe. Ne? In imate strašne primere, ne? Vse posod. Pa niso krive koncesije, ni kriv koncept koncesij za to. Ampak je pa zelo zanimivo, da se proti temu niso borili, da se proti temu ni, pa bi se lahko, recimo zbornica, ki je zagovornik koncesij, bi se lahko borila s tem, da bi tudi na napake pokazala. Da bi rekla, ne, to smo proti temu. Bi bilo enako, kot se na primer zbornica, zdaj bom hote preskočil na drugo temo, slabo bori, ko se pride do zdravniških napak. Slabo. Bodi si skuša skriti, rahlo se spreminja, ampak bodi si jih skuša skriti pod preprogo, ali pa potem, ko je afera segla do neba, ne, potem pa s kanonom udari po tisoč zdravnikov in mu vzame licenco, kar je spet popolnoma narobe. Kar je narobe. Namesto, da bi zbornica vnaprej, še preden so napake, rekla, ja, mi smo zdravniki, ljudje, mi delamo napake. Teh napak je bilo lani toliko.
in pove transparentno koliko in potem reče, ampak s temi in temi in temi ukrepi jih je pa letos 10% manj. To pomeni, mi nekaj delamo, vsi skupaj zdravniki delamo na nečem. Ne pa da zagovarjanje brezmadežnosti in potem, ko ni več mogoče zagovarjati, potem se pa od enega samega distanciraš, od enega samega zdravnika ga pokažeš kot grešnega kozla. Skratka, tukaj govori nekaj tudi o profesionalni kulturi, pa ne samo o profesionalni kulturi ne zdravnika v Sloveniji, ampak tudi celotnega občestva, ne se tudi državljani hočejo imeti take zdravnike, brezmadežne, ne? Bogove, ki so nezmotljivi. Slabo je razmišljati o svojem zdravniku, ki se bo mogoče pri tvojem otroku, ki je zmotil, ali pa pri tebi samem. Skratka, mi moramo dozoreti v številnih ozirih. Ne? Se tudi naši referendumi o človekovih pravicah govorijo v kolikih stvareh moramo dozoreti, pa še nismo dozoreli. Skratka, vse to na nek način No, zdaj se moram pa ustaviti. Slabi to, kar bom tudi jaz na koncu najbolj že slutite. Absolutno so koncesije, se da poiskati njihovo pravo mesto, koristno mesto, kot sestavni del javnega zdravstvenega sistema, ampak seveda, za katerega pa vemo, da se izvaja na zaseben način. Tisti, ki so zaposleni kot koncesionari, so zasebniki. Obstajajo pa seveda Morda, ko smo govorili smo o regulaciji, nismo pa ko govorili o konkretni regulaciji. Ne? Mi lahko koncesionara mu preprečimo, da na račun bolnikov bogati. Ne? Dejansko, z osnovno zdravstvo je to še relativno enostavno, ker tam, kjer lahko daješ prehranke, so recimo laboratoriji. Ne? In mi smo aktivno, in to smo že dosegli, v referenčnih ambulantah dobiš toliko denara za laboratorij, kot si ga porabil. Ostalo moraš vrniti. Kaj pa v ostalih ambulantah? Ostalih še ne, ampak... Nemo pojasniti kolegom, v čem je bila Ukana. Ukana? Ukana, mimo grede, javni zdravnik je običajno pretirano troši denar. Jaz sem se sam, kot zelo mlad zdravnik, boril s pogledom, sem imel prav kolege, ki so rekli, moj pacijent to rabi in jaz se bom do konca boril, da bo moj pacijent vse to dobil. In potem, ko si ga vprašal, ampak pogledaj, so še drugi, porabil boš ne vem koliko denarja, nekje ga bo zmanjkalo, če boš vse ulagal enega pacijenta, je on rekel, moje poslanstvo, moja etika, se je spilceval tudi, če hočete, na Hipokrata, terja, da je meni moj pacijent glavno in edino. Ne? Mi smo skušali potem širiti to drugo etiko, da so tvoji pacijenti tudi tisti, ki niso tvoji. Skratka, ko gledaš na svojega pacijenta, moraš v javnem sistemu gledati na celoto, kaj lahko naredimo. Skratka, javni zdravniki smo bili praviloma. Joj, pred 40 leti, dobro, hvala Bogu, da je bilo toliko manj storitev takrat možnih. Ampak takrat smo otrošali denar, karkoli si se spomnil, pa si temu pacijentu naročil. Ne? Sploh se nisi vprašal, kako trošiš ali kako ne trošiš. Zasebni koncesionar pa zdaj dobi glavarino, seveda enako kot zdravstveni dom, sam zdravstveni dom dobi glavarino za 15 zdravnikov ali pa za 50, koliko jih je. In ta občutek skrbi za ta denar se razblini, ne? Ali pa se bolj razblini. En koncesionar dobi svojo glavarino in v tej glavarini so že stroški za laboratorij. Sami si boste odgovorili, kaj bo potem ta koncesionar, če ni na nek način nadzorovan na redu. Ja, čim bolj bo zmanjšal stroške za laboratorij, zdaj bom dodal pretiravanje, ki mi bo mogoče kolega zameril, pretiravanje so pa naslednje. Če se hočem izogniti, da bi jaz plačeval za laboratorij iz tako imenovanega mojega denarja, potem bom pacienta poslal k specialistu. To pomeni, tudi povečam napotitve k specialistom, kar je seveda tudi drago, ampak ne za moj denar, ampak za specialistov denar. Mimo grede, zato je zavod ampak z zakasnitvijo, ne takoj, jasno uvedel nadzor nad tem, stimulacijo nad napotovanjem oziroma destimulacijo nad napotitvami in tako naprej. To lahko vi malo pomagate, kaj deluje od tega in nič ne deluje ne? In kaj ne deluje. Ampak načeloma gre ravno za to,
da v tej glavarini, ki je v bistvu lump sum, to je skupna vsota za vse tvoje stroške in plače, lahko marsikaj prehraniš. Ne vem, mogoče lahko prehraniš v to, da sestro daš polovično plačo ali si vezan na to, da je ne smeš dati. Hvala Bogu, imamo kolektivne pogodbe, ki so veljavne tudi za zasebnike, tako da ne moremo niže ne moramo plačati. Še več je to. Tudi skrb. To bo tudi zanimiva stvar, ki bo še marsikaterega nepoštenega koncesionara tepla. Namreč, tudi če sebi hočeš minimalno plačo izplačevati, lahko narediš prosto, ampak mi imamo kolektivno pogodbo, ki je zavezojoča tudi za zasebne zdravnike. In če pride FURS, en dan, bo rekel, vi ste si prenisko plače izplačevali glede na kolektivno pogodbo in bo tiril za do 5 let nazaj plus kazen vse neplačane prispevke za nazaj. Mimo grede, zdaj je pa nekaj, kar tudi mene zanima, pa tudi za vas bo zanimivo. Jaz sem često slišal in to tudi uporabljal v javnih razpravah, da zdravniki, koncesionarji, sebi izplačujejo minimalno plačo. Zakaj? Ker potem je minimalni prispevek za zdravstveno zavarovanje, kar ni nič hudega, ker ravno tako imaš kompletno zdravstveno zavarovanje, samo plačuješ pač, če imaš trikrat manjšo plačo, daš trikrat manjši prispevek. Druga stvar pa je, da tudi pokojninski prispevek daješ manjši. To pa je seveda tudi tebi v škodo, ampak to lahko nadomestiš z drugim stebrom ali pa kakorkoli drugače. Ja, ki v povprečju verjetno zaradi solidarnostnega sistema pokojninskega bi ti lahko z drugim stebrom špekuliral, čeprav ne prav hudo, da boš za določeno soto enoto evra dubo več enot evra, kakor če si v solidarnem sistemu tako pokojninskem. Tako da lahko, na to špekulacija bi lahko. Je pa drugo tveganje, to pa je veliko tveganje, če se ti kaj zgodi resnega, resno zboliš in invalidnost in si ti minimalno, potem boš pa postal socialni problem, če si ta koncesionar. Tukaj ti pa ni rešiti. No, recimo, jaz pogrešam tudi v tem zakonu, mogoče bomo prišli do njega ali pa v kakšnem drugem zakonu, kjer bi preprosto moral vsaj pri zdravstvenem prispevku, kjer je pa čista, rečemo temu, kraja koncesionarja, če si prikazuje minimalno plačo in potem plača trikrat manjši prispevek za svoje lastno zdravje, ne? Torej v tem sistemu, ki ga plačuje, Zavodu za zdravstveno zavarovanje plača dvakrat, trikrat manj, kot bi moral, glede na plačo. Jaz mislim, da bi moral njim avtomatsko obračunati zdravstveni prispevek, ki bi bil enak po kolektivni pogodbi predvideni plačo. Po zakonu mora to narediti ne samo to, ampak tudi plačo. Če FURS pride, bo vse za nazaj in prispevke in dohodnino mogu plačati. Ja. Tako da to že zdaj velja, se pa krši množično in noben nisem še slišal, da bi to kdo v resnici preganjal. In to je tudi problem Slovenije, ki je nedelujoča pravna država. Ne? Ne, FURS pride za druge stvari, ampak konkretno zaradi tega, ker bi si kdo prenisko plačo izplačeval kot koncesionar, nisem še zasledil takšnega primera. Se pa dogaja, ne, v javnim službencem, ki so si prek SP-ja izplačevali dežurstva, recimo v Ptujski bolnišnici, zaradi tega, ker je to davčno bistveno bolj ugodno, je pa FURS pršil in ugotovil, da je bila ta pogodba neskladna z zakonom o uravnoteženju javnih financ in da bi morala biti, ne, če je zaposlen tam, bi mogla itak dobiti to kot nadure plačano in itak na polno obdavčeno s polno dohodnino, če pa je zunanji izvajalec, bi pa morala biti podjemna pogodba, ki je podobno obdavčena, kot redna plača. In to je FURS ugotovil in je zahtevo izplačilo premalo izplačanega dohodka za nazaj. Ne? In to se dogaja, zanimivo, javnim zavodom, ne pa koncesionarjem. Mi dva ne bi želela, niti jaz, bom rekel, tako imenovane, proti strani, čeprav vidite, da nisem tako zelo proti, niti on, za strani, čeprav kot vidite, ni tako brezrezervno za, ne bi rada vam dajala navodilo, kako se lahko okrog prenaša državo. Predvsem, ker sem jaz kljub vsemu optimist, jaz mislim, da se bojo stvari počasi izboljševale, ne? In naš pogovor danes moramo iti v smeri, kako bi bilo, če bi sistem deloval racionalno, ko bi državni zdravniki, javni zdravniki apsolutno dobro sodelovali s koncesionarji in obratno. A ne? In tak sistem si seveda si želimo. Naj samo pozorim, če ima kdo sproti kako vprašanje. Ja, to pa zdaj komot, ja. Preden gremo na rešitve morda. Ne? Lepo vabljeni. Ja. In to problem res zakonodaje, ne pa zdravnikov koncesionarjev. Ja, ne, to ni, ne, oni se ponovno... To pač prila
ja, jaz sprejemam, oni se obnašajo racionalno. Če si izračunajo, da je to možno, poglejte, ko jaz gledam svoje davčno napoved, sam mislim, mi zelo malo mogoče, ampak kdorkoli ima neko davčno napoved, gleda na kakšen način, seveda pozabimo na to, kje bi goljufal državo, ampak čist, kje lahko največ prihrani. In če on ugotovi, da se mu izplača in je zakonito si izplačati minimalno plačo, jaz lahko samo rečem, da potem, komu pa jaz na ideološki ravni z zastavo nekega nasprotovanja maham, potem pa jaz to uporabim in rečem, pogledajte, kolegi koncesionarji, mislim, izplačujete si minimalno plače in lastni blagajni, ki vas plačuje, dajete manjše dohodke. No, čeprav po mojem vedenju, ne, nobeni tok nor, da bi si prav minimalna plača, ja. Ker preveč tveganja prevzameš tako čistko. Po mojo ceni si nekoliko nižjo plačo izplačujejo, ki si izračunajo, tok da pade v nižji dohodninski razred, da ni preveč obdavčeno, minimalno je pa neracionalno, da si izplačuješ, ker tudi ni toliko obdavčeno tisto do neke... Reči. Tako da, ampak za ta hiperbola čisto dobrodošla, ker princip je pa jasen, ne? Da... Ja, drugače pa seveda to delajo vsi, ne? In zdaj ne spoznam sem na to, zakaj se država v to bolj ne spusti. Ne? Poznam nekaj odgovorov, sam bi začel vsi ugibati, ker vsako leto jih kljub vsemu toliko in toliko bankrotira, na 10 tisoče jih bankrotira, kljub vsemu, da imajo minimalne plače. In vprašanje je, a je, mislim, če bi bilo to vezano samo na nadzor, ne? Bi bilo to strašno, ampak seveda vsi ti obrtniki, tudi v zdravstvo, ne, vsem imajo davke, jasno, vsi delajo na nek način, da si zmanjšujejo svoj dolg do, oziroma svoj prispevek do države. Pol pa sem še eno stvar hotela reči, prej ko ste govorili o tem, oba ste se s tem strinjala, da če se podeli koncesija na nasprotni strani Zaloške preko kliničnega centra, da s tem nič ne pridobijo pacienti, bom pa zdaj malo provokativna in bom rekla, a ste prepričani, da nič ne pridobijo ne zdravnik, ne pacijent, če vemo, da mnogi zdravniki, ki delajo koncesionarji, kot pač torej, zasebniki koncesionarji, si tako uredijo pogoje svojega dela, da sami rečejo, da so bistveno bolj zadovoljni kot prej, ko so delali recimo na polikliniki, čez testo, in hkrati pacijenti, ki obiskujejo te privat zdravnike, so po navadi tudi bistveno bolj zadovoljni z njihovimi storitvami, kot počakajo 3 ure, recimo, v polikliniki, kjer se vedno... No, zdaj ste omenili polikliniko, ali to sekundara primar, ker to pomembno ja, naloča tudi? Sam kot uvod v to razpravo odprimo jo, povejmo, že prej sem se hotel ne dvakrat oglasiti, pa sem jaz zakrivil preko puta kliničnega centra. Bel bi moral takrat reči preko poti zdravstvenega doma, ker govorimo o pretežno doslej, ja. O primarnem. Seveda, ko sem rekel klinični center, sem pa v glavi pomislil na sekundarni. In zdaj... recimo psihijater v zdravstvenem domu, ki deluje tam v nekaj... Ne, ja, ja, soglašam, ampak tukaj je pa... Poglejte, za kakšno vprašanje gre. Najprej, če je nekdo dobil sekundarno koncesijo, prav, preko... Naprimer, imam koncesijo za dermatologijo ali pa za psihijatrijo ali pa za karkoli že čez cesto kliničnega centra, a ne? Je zdaj moje vprašanje, zakaj mu je zdravstveni dom oziroma v tem primeru koncesijo najprej da ministrstvo, ampak Zavod za zdravstveno zavarovanje pa to plača, ne, plača v obliki njegovega dela. Zakaj ta dermatolog, na kaj pa vpliva? Se bi lahko klinični center dobil eno delovno mesto več in imel še eno ambulanto 5 dni v tednu. Kolegica je rekla, da je bolj motiviran, bolj zadovoljen. Ja, najprej gre torej za to krajevno. Ko sem mi dva oba odgovorila, ima smisel, ne, najprej odgovarjamo na to, da bi ta psihijater ali pa ta ortoped, na primer, bil mnogo bolj koristen nekje na periferiji. Ker pa morajo sicer ljudje skoraj po pravilu videti ali v Maribor ali pa v Ljubljano. Če to pomeni, da strani tistega, ki je odločal koncesija, ker pazite, koncesija je potreba države, izhajamo iz tega, ne želja zdravnika, ki bo bolj zadovoljen čez cesto.
To je moj delni odgovor vam. To je potreba države in moje vprašanje je, zakaj za hudiča država rabi ortopeda čez cesta poliklinike? Ja, če je bolj... Ortoped je bolj zadovoljen. Zdaj, jaz tukaj malo odvetnik. Ortoped je bolj zadovoljen, ergo, bolj se trudi, ker je bolj zadovoljen in ja, kaj, je bolj prijazen. Ja, torej, država razmišljam... sklene, ker vem vnaprej, da bodo koncesionari bolj zadovoljni, bom kar vsem dala koncesijo. Ja, pa zdaj sprobam razvijati to misel, ampak... In zdaj, če pa se ti recimo koncesionar in si lahko po svoje urediš, že to ne tako bazična stvar, kot je prostor in se boš počutil boljše, tvoji pacienti se bojo počutili boljše, ne bojo čakali na 35 let starih plastičnih oranžnih stolih, in, ki jih je desetkrat premalo in bo jih polovica in tako mogla stati, ampak in boš ti pač recimo naredil tako čakalnico, kot misliš, da se bojo v njej bolje počutili. Recimo za primer zobni rentgen na Kotnikovi. Recimo. No, dajte probati sami odgovoriti na to vprašanje. Dajmo probati vprašanje tisti, ki bi v tej točki bili mogoče rahlo na moji strani. Jaz imam en pomislek v zvezi s tem, tako, no, kaj imam jaz stika z temi sekundarnimi pač koncesionarji. So zelo pravzaprav selektivni v tem, kaj sprejemajo. In ja, lahko reč, da imajo lepšo urejeno, ampak če boš ti pršel, kaj pa boš rekel, to bo to rabila, prosti, tega pre nas ne delamo. In imajo pač tiste lepe primere, ki so njim všeč in bodo sami tiste sprejemali. Malo skoče so malari, mogoče so pač zavarovanica boljš vdačati relativno. Poglejte, kolega je povedal velik del resnice, ampak bom kljub vsemu povedal vse nekaj uprit tem koncesionarjem. Se bom z vami strinjal. Poglejte, jaz sem o tem pisal že, ko sem bil komaj kaj starejši od vas. Mi imamo strahovito neprave stvari, ki bi bile lahko bolje organizirane, pa niso. Najprej, v vsaki trgovini, kjerkoli že, pri mesarju, kamorkoli greste, če ne drugega, dobite številko, pa veste, da ste 50, tam pa piše številka 22 in potem veste, da imate 2 ure časa in greste lahko po mestu in pridete 50 nazaj in ne čakate 3 ure. To Ampak mimo grede, nekateri zdravstveni domovi in nekatere ambulante danes to imajo, pa niso, jim ni potrebno biti koncesionar. Zdaj spet govorim o racionalno organizirani službi. Zato ni potrebno biti koncesionar, da točno veš, če imam jaz ta dan 40 ali pa 50 bolnikov, ne morem vseh naročiti ob 7. zjutraj. In to, da se to ne dogaja, kjer se ne dogaja, Da ne bomo samo slabo govorili koncesionarji, je katastrofa javnega zdravstvenega sistema. Dokazuje slab management, nezainteresirano in tako naprej in tako naprej. To je možno. Ampak druga stvar, na katero je pa kolega upozoril, pa seveda je, da je koncesionar zlasti na sekundarni ravni lahko bistveno bolj selektiven. Ne? On nekoč je pri meni, takrat sem bil po nesrečem naključju minister in je prišla k meni neka tajkunka ali pa recimo oseba ženskega spola za spremembo, ki je rekla, da bi ona kupila onkološki inštitut. Da, takrat so bili problemi, pa gradnja ni bila dokončana, pa eni in drugi stvari, in da ona bi pa to zbrala kapital in eno in drugo in potem bi ona morda pa preko koncesij pa bi vodila onkološki inštitut. In jaz jo poslušam prav zanimanjem, potem sem rekel, pa kaj vi veste, da boste najbolj že prva oseba na svetu, ki bi imela zasebni onkološki inštitut. Ne? Ker imeti zasebni onkološki inštitut, pazite, ne onkološki inštitut, ki se ukvarja z eno samo boleznjo, pa ima drage storitve, pa vse, kar leze in gre, pride vate. Od začetnih pregledov, umirajočih, še skoraj zdravih. Ko vse to skupaj pride, iz tega ne moreš iztisniti kapljice profita, nikoli. Ni države, ki bi to naredila. Zlasti, če ti, pazite, če ti država regulira ceno, druga stvar je, če sam cene postavljaš. To pomeni, se mi
In rekel, seveda ne boste iz drugih razlogov tega ne morete dobiti, ampak tudi vam se to ne splača. Kaj delajo zasebniki, kar je tipično po svetu? Oni, mi temu imenujemo pobiranje smetane. Cherry picking je to. Kako? Cherry picking pravi. Ja, cherry, ali pa krim skimming, ne? Krim skimming, pa cherry picking. Pobira smetano, ti si to mimo grede najlažje je imeti storitve. Država nima denarja za novo magnetno rezonanco, mi grede, jaz sem tudi moral iti zobozdravniku zasebnem na CT, ker CT-ja nimajo, ne? Ampak zobozdravstvo je že samo izločeno proti privatnemu, o tem se lahko tudi danes pogovarjamo, ampak bo to popolnoma novo poglavje. Ampak recimo, če imaš pomankanje storitev in potem ti investiraš v neko napravo, ne, dobiš nek kredit ali pa imaš, kot sem rekel, bogatega očeta in kupiš napravo in potem tam štanca storitve, ja, kaj pa je tukaj lažjega kot naročati ljudi na vrsto za neko kolonoskopijo, za nek rentgen ali za kar koli drugega. In tudi zagotoviti više zadovoljstvo bolnikov je lažje. Absolutno, lahko postrežeš kavo, lahko narediš kar koli in mi grede, da ne bom podceneval teh zdravnikov, delaj dobro delo. Lahko delaš tudi malo zahtevnejše stvari. Naprimer, znano je, da je, ktera je med zasebnimi, bolj kompleksnimi obravnavami, naprimer kirurgija, zelo profitabilna, srčna kirurgija, ortopedska kirurgija. To so recimo, v Ameriki, ne vem kako je zdaj, so bili najbolj profitabilni psihijatri in dermatologi. Mislim, da mora biti to še zdaj nekaj podobnega. To pomeni, ti izbereš, medtem ko javni sistem ne more izbrati. Kolegice, ko vi primerjate, na primer, urgentno ambulanto... Ja, mora biti bolj zasebno. Kako? Ne, samo to. V urgentni ambulanti celo, ampak to je samo urgentna. Že tam bi se lahko naredil večji red, ampak tam ga je pa res težko narediti, ker ti dobesedno paciente lahko pripeljajo nenehno z ceste. Ampak kljub vsemu se da narediti red, če nekatere stvari vnaprej predvideš, kot smo že rekli, da ti imaš neke luknje časovne, v katere lahko potem umestiš, ampak da ne bom šel v detalje. Skratka, obstajajo objektivni pa subjektivni razlogi, zakaj javni sistem ni dovolj motiviran, da bi odpravil to, ampak moj odgovor je, lahko bi. Jaz vas pozivam, ko boste direktorca zdravstvenega doma ali pa šef nekega oddelka na polikliniki, da najprej to uredite, da naredite pacijentom prijazno ambulanto. A veste, kaj je bilo včasih, se najbolj še zmeri. Ne? Prideš, nabita ambulanta na vratah, kjer bi hotel potrkati, pa piše ne trkaj. Ne, piše ne trka in se usedeš in ne upaš potrkati in gledaš okrog sebe, kako ljudje hodijo in si ne zapomneš. Čez eno uro več ne veš, kdo je bil pred tabo ali bil za tabo. Predstavljati si to psihologijo v čakalnici, živa katastrofa. Ne? In potem, ko potrkaš, pridem čez čas sestra pa reče, kaj pa trkate, ne znate, brat? Ne? Vsemo malo pretiravam, ne, mogoče je včasih tudi bolj prijazna, in pa reče, vas bomo poklicali, ker boste na vrsti. In potem vzame izkaznico in ti spet čakaš, ampak nič ne veš. Čez dve uri ne veš, da so mogoče založili tvojo izkaznico. A ne, razmišljaš, kaj pa če mi na tla padla, se, mislim, tale je bil za mano, pa je šel noter in tako naprej. Kako mala stvar bi bila recimo samo ta številka. In ti vidiš, aha, 44 je šel zdaj noter, jaz imam pa številko 45. Mislim, psihološko si razbremenjen. Tako malo in da tega ne morajo tisti, ki to organizirajo narediti. Je katastrof, nima veze z javnim sistemom ali pa s koncesionarstvom. Je pa res, da koncesionar to zna narediti. Kako? Seveda ne bo, zato ker se to vsakdo ve, poglejte, ker koncesionar, zdaj se pa prije, ne bom spet tako pokvarjeno rekel, ne rekel bom, ampak ne mislim tako hudobno. Koncesionar je zamotiviran, on si ne more prvošče, da bi ga pacienti zapuščali. Javnemu zdravniku v tistem trenutku, ki je ravno ga šef na kuru, pa tam se je nekaj zgodil, pa cel kup pacijentov je pa zamotiviran, da bi vsi pacijenti kar odšli, če bi se dal. In pa čakali. Tako da,
Ampak veliko se da narediti, če imate posameznika in to se lahko vi, tukaj ni treba, da neki veliki šef ali pa minister nekaj reče. In se vidi krasne primere, pogledajte, jaz hodim po zdravstvenih domovih tudi dan danes, jaz vem, da v nekatere zdravstvene domove vstopim in praktično ni pacijentov čakalnica. In potem jih vprašam, a sploh imate kaj pacijentov? A sploh imate kaj pacijentov? Pa mi povejo, da imajo. Jaz sem gostil norveško delegacijo prejšnji petek, 14 norveških zdravnikov družinske medicine, sem jim razkažel v zdravstveni dom Vič, so rekli, kje imate pa pacijente. No. Cel zdravstveni dom smo šli skozi ob 9. zjutraj, ima novenga, nikjer ni bilo. Zadel... Torej, brk so naredili, na tem področju so mnogo večji napredek naredili zdravstveni domovi, po moje, kot pa specialistične ambulante v bolnišnicah. Pa tudi tukaj so razlike. Ampak zdaj bom pa jaz malce spet provokativen, ker sem rekel, da ni nobene potrebe, da bi, zdaj govorim za primar, ne za sekundar, ni nobene potrebe nasproti pa recimo zdravstvenega doma v Ljubljani koncesijo dati, ker bolniki nimajo nič od tega. Ampak moje mnenje pa je, da tudi če bi pa to naredil, bolniki ne bi bili hudo prikrajšani. To pa je kontra stvar, ne? Ker tukaj se pa zdaj bom morda na hitro načel to drugo temo, ker se pogovarjamo, ja, se združujejo, odkar je Andrija, ne? Se spomnil koncepta zdravstvenega doma, se združujejo, ampak to združovanje ni nujno vedno na pravilen način narejeno, da prenaša več zdrave bolnikom. Zdaj znotraj Obamacare v Ameriki napolno uvajajo neke oblike zdravstvenih domov, ki jim rečejo PCMH, Patient Centered Medical Homes. In kaj se je zdaj sle zgodilo? Ne? Ogromno študij so pokazali, koliko je to prihrankov, med drugim v Severni Karolini so ugotovili, da je več prihrankov, koliko je stroškov, kar je alkimija. Ne? Vse na koncu so ugotovili, da so frizirali podatke, da, je v bistvu da so več denarja za iste učinke, da, ne? Seveda. Ne? Ampak zanimivo, to so se lotili tako birokratsko, udarili so ene nore kazalnike kakovosti, pa neke ISO standarde in podobne stvari, da so potem naredili raziskavo na 200 tisoč prebivalcev, so gledali, kam hodijo v te velike konglomerate, a ne, kjer je, prihaja do fragmentacije storitev pod pretvezo, da gre za person-centered care in so ugotovili, da bolniki, ki hodijo k tem zdravnikom, ki so po eden pa dva, pa nimajo nič od teh kazalnikov kakovosti, je poprečju 30% nižja stopnja hospitalizacije. Zdaj pa to ne pomeni, da podemo zdemolirati zdravstvene domove, ker očitno mora biti vsak single-handed practitioner, ne, ker mi imamo primere dobre prakse, ne v Ameriki, ki so bili sposobni z ustrezno vertikalno integracijo res dati dodano vrednost, poleg tega se moramo vprašati, kakšen je tip zdravnika, ki dela kot single-handed general practitioner. Tukaj pa dobivamo strah pred tem, če premo koncesije, tip človeka, ki gre. Manj samozavesten, morda tudi slabši zdravnik, taki se bo težko odločil za koncesijo. Ne? To je tako, kot je enkrat profesor, s katerim se enkrat na kavi dobil, povedal, kdo je šel kolonizirati Ameriko. Ne? To niso šli tisti, ki se nikoli ne premaknejo od svojega domačega kamina. Ne? To so šli ljudje za eno dodatno motivacijo, enostavno imeli so nekaj drugega, zaradi tega lahko... Se poznate, ne, hipotezo, da je Amerika uspešna zaradi genetske selekcije. Ne? Jaz mislim tudi seveda, da se tudi več kriminalcev je na ta način je. Avanturistov. Kot sem rečil, ampak to je tudi dejavnik, ki ga treba poštevati pre koncesionarstvo. Če ti prosto sprostiš koncesije, dobiš najbolj takšne proaktivne in kakovostno in kot kriminalce, ne, ki hoče denar zaslužiti, ampak hkrati res toliko siromašaš javni sistem, ki je pa še vedno dolžan vse najtežje komplikacije delati, ne pa da bomo na koncu imeli samo zasebne bolnišnice, ki bojo operirali kolk, pa pa ko bo prišlo do vnetja tam obkolčne proteze, bo pa kdo ga zdravo. Ne? No, pogledajte, ta Obamacare pa ta primer, ki se zdaj kaže, seveda to se kaže enako kot mislim, da sem dosti jasno povedal, da tudi ne smemo zameriti koncesionarstvu našemu slovenskemu, kako se je, bom rekel, iznakazilo v nekaterih pogledih v teh začetnih 20 letih. Ampak dajmo razmišljati, kaj koncesionarstvo lahko prinese, če je racionalno organizirano in kaj lahko javni zdravstveni sistem, če je racionalno organiziran, prinese. Ker seveda tudi v Ameriki se bo postalo bolj logično, ker zanje je to strahovita novost. Ampak, pogledajte, ta skupinska dejavnost, zdaj bom naštel spet pa neke slabosti, ki so pa v raziskavah, na primer, v Nemčiji so trdili, vsaj ne vem, če je kaj novejšega, da ravno ta koncept individualnega
družinskega zdravnika zmanjšuje možnosti za učinkovito preventivno dejavnost oziroma za učinkovito, rečemo temu, delo s pacienti na področju promoviranja zdravja, ne obravnave bolezni. Poglejte, pri obravnavi bolezni je še kako pomembno, da pacienta vodi ena oseba, ki, mislim, je simbolno sem rekel ena, ki pozna njegove probleme in ga potem usmerja. Celo to se v Evropi toliko ruši, da je ta hip v konceptu neke letne, redne raziskave, tako imenovani Health Consumer Index, ki ga enkrat letno objavijo, je eden od glavnih indikatorjev, da je zdravstveni sistem kakovosten, tudi to, ali ima vsak državljan pravico svobodno izbirati tudi specialista takoj. Od doma takoj si določi ne samo kardiologa, ampak mogoče še subspecialista za motne ritme. To je dokaz zanje dobrega sistema. Zame je to katastrofalen pristop. Katastrofalen, da pacijent sam v sebi že postavi indikacijo in potem pride k specialistu mimo grede. Morate vedeti, čeprav bom zdaj povedal črno-belo, da če zdravnika in njihovo znanje in njihovo izkušenost razdelite na dva ekstrema, dobite na eni strani zdravnika, ki nič ne ve o vsem, ne, skratka, čisto vse ve, ampak silno malo, ne, o vsaki stvari, in na drugi strani zelo oskega specialista, ki vse ve o nič. Ne. In zdaj pa, če pa hočemo pa iskati, kje je pa zdaj pravi položaj, je položaj za začetnega zdravnika, tam, kjer pacijent vstopa v sistem, nujno zdravnik, ki ve vsaj nekaj o vsem. In proti koncu diagnostične poti in seveda terapevtske poti nastopajo specialisti, ki zelo veliko vejo o samo ozkih stvarih. Ampak vedeti mora, jaz sem bil vedno proti, da bi bili ti bolje plačani. To je zame norost. Zanje je pravzaprav delo najbolj enostavno. Do njih je ta diagnostika že prišla. Poglejte, začetni zdravniki so se mučali dobesedno kot Sherlock Holmesi včasih z diagnozo, kaj je pacijentu. Potem je pa treba samo ugotoviti funkcijo levega ventrikla in potem ti narediš ultrazvok in si veliki frajer. Čeprav ta ultrazvok v tujini dela je že medicinske sestre, pa tehniki. To je napačen pogled. Jaz mislim, da je zdravnik z glavo in z razmišljanjem apsolutno veliko vreden. In če zato rečem, to pomeni ja, individualni zdravnik, posameznik, mora biti in to pacijent začuti, če ima takega zdravnika, s katerim se lahko posvetuje. Ampak združenje takih zdravnikov pa kljub vsemu si med seboj lahko pomagajo. Veste, idealno in ponekod se to tudi dogaja, ne vem pa kako obsežno. Ker preventiva je pa zelo hudo, če moraš vsakemu svojemu pacijentu govoriti o kajenju ali pa o alkoholu ali pa o debelosti ali pa zdravi prehrani, zato ker imaš res nimaš časa. Če pa ti zbereš 100 pacijentov in jim narediš 2 uri, recimo odkole se pogovarjaš kot zelo jaz z vami, si pa lahko zdravniki delijo delo, pa se en za ves zdravstveni dom ukvarja z osveščanjem v zvezi s kajenjem, alkohol in tako naprej, da ne bomo razdali, si razdelijo delo in lahko naredijo zelo učinkovite stvari in tudi mimo grede se dogaja, da delamo učinkovite stvari. Ne vem, ali sem vam to zadnjič povedal ali ne, ampak recimo na področju kardiovaskularnih bolezni se je pri nas v zadnjih 20-30 letih umrljivost spravila na 1/3 in smo se čisto približali Zahodnji Evropi. Medtem ko v enih drugih, še zmeri naših nekdanjih jugoslovanskih republikah je pa stanje katastrofalno. Tako da se da veliko narediti in iz tega razloga se zdaj zdravniki povezujejo. Ne pa zato, da bi si tudi v zdravstvenem domu pacijenta razdelili po organih. To je tisto pol, ne? Ker če si ga pa razdeliš po organih, pa da se nekdo reče, jaz se bom pa ukvarjal samo s pljučnimi boleznimi, ti se pa ukvarja, to je pa narobe. Ma tudi lažje za zdravnike v takšne organizacije delati. Ja. Bistveno, ameriški primere itak jaz ga ne bi mogel vzeti nikakor kot pravilo, ker tudi tam v njihovih tako imenovanih zdravstvenih domovih je še vedno temeljno vodilo dobiček. Tako da to ne da se primirati z nekimi organizacijami, ki so bolj evropsko socialno naravnane, ker
lahko ti te prednosti dobesedno vse pobereš in slabosti daš. A morda eno rešitev ponudil, mislim, kako bi zintegriral koncesionarstvo Ne, pa še so na en način že nakazala. Sem jaz to hočem narediti. Tako? jaz to hočem narediti. Ja, ja, povejte. Ne, jaz bi pa, mislim, ogromno sodelujem tudi z VHO-jem, pri poročevanju zdaj je zelo nekako zanimiva tema integracija, ne, horizontalna, vertikalna integracija, kako na brez šiv način, brez čim manjšim izgubljanjem informacij bolnika celostno v ta sistem spravljati, ne. In postaja res en, ogromno je projektov v svetu, ki so s različnimi uspehi pokazali, imamo pa enega zelo dober projekt v Evropi, zelo dober je, ker ima zelo dobro evidence-based zadevo, ker ima ogromno kontrolno skupino. In tam model kot pilot bi morda se splačalo Slovenijo spraviti zaradi tega, ker deluje. Gre za jugozahodni del Nemčije, eno manjše mesto, Gesundheitskinzigtal, ne, kjer je približno 76 tisoč ljudi. In tam so se leta 2005 odločili, da kdor želi od izvajalcev, lahko sprejme posebno pogodbo obravnave svoje populacije, po kateri financiranje ostane nespremenjeno, se pravi deloma glavarina, deloma storitve, ampak če dokaže celokupne prihranke na svoje populacije v primerjavi z pričakovanimi trendi naraščanja stroškov in v primerjavi s kontrolno skupino bolnikov, ki niso v tem sistemu, 50% prihrankov ostane izvajalcem. In to je šel za en bottom-up approach, ne pa tako, kot imamo mi v Radiu Sloveniji top-down approach, ker se eni, ki pojma nimajo o zdravstvu, kot se danji direktor UKC Ljubljana odloči, kako bomo delali in vrže dol kladivo, tako boste delali ali pa nič. Ne, tukaj izvajalci sami, ki poznajo svojo lastno populacijo, so rekli, kaj bomo mi naredili, da bojo čim cenejša obravnava bolnikov, s tem, da se zavedamo, da če bomo slabo delali in hotel prihraniti na bolnikih, bojo to najdražji bolniki, ki bojo na koncu vsi na intenzivi končali. Skratka, ogromno bomo dali na preventivo. Kaj so začeli delati? Začeli so že osnovne šole hoditi izvajalci. Začeli so izobraževati osnovnošolce, v domove starejših občanov so šli in so začeli iskati načine za preprečevanje padcev osteoporotičnih zlomov. Povezali so se s lokalnimi športnimi društvi zato, da so usmirali v zdrav življenjski slog svoje bolnike. No, pod črto 10 let lafa ta program, ta del populacije, ki je tu, pustimo, da je 99% zelo zadovoljen, 1,4 leta dlje živi kot tista populacija, ki ni noter in celokupni stroški zdravljenja te populacije so 8% nižji, kar je enormno za zdravstveni sistem, ker moramo vedeti, da je večina stroškov fiksnih in nekatere niti na hiter način ne moreš vplivati. 8% je ogromno denarja, za slovenski zdravstveni sistem bi to pomenilo 300 milijonov evrov. Ne? In na ta način, kaj pa smo dosegli s tem? Dosegli smo s tem, da so bili res motivirani izvajalci in na primarno in na sekundarju, ko oboji so imeli neko tega, da zmanjšajo čakalne dobe, ker čakalne dobe povečujejo tveganje za nepotrebne zaplete, v najzgodnejših oblikah preprečujejo zaplete, da ne bi prišlo do hospitalizacij. V Sloveniji nimamo tako dobrih mehanizmov, da bi znali pravilno stroške tudi ovrednotati, zato bi mogel en preprostejši sistem najti, ampak bi se dalo. Pri nas bi se lahko čakalnih dobro lotil na zanimiv način, ne? Ker trenutno bi bilo idealno, da bi lahko jaz kot primarni zdravnik poklical kolega in po telefonu bi razrešil skoraj 50% vseh stvari lahko. Ampak pustimo zdaj, da nimam časa, tudi ne vem, zakaj bi na drugi strani bil interes. Ne, na zadnje, kaj ima on od tega, da on meni po telefonu govori, jaz če pošlem, gre v čakalno vrsto in nima nobenega dodatnega dela z mano, ima samo dodatno delo na telefonu. Če jaz stimuliram bolnišnice, da nimajo čakalnih dob, finančno, in mene, da je čim cenejša obravnava bolnikov, na ta način se lahko zadeve rinajo, skratka, cilje v temu, da s sistemom financiranja usmirimo zdravstvo za to, da bomo vsi šli skupnemu cilju. Bolniki k cilju čim večjega zdravja, izvajalci k cilju tudi čim večjega zdravja bolnikov in financer k cilju čim večjega zdravja bolnikov, s tem, da neki imajo od tega tudi izvajalci. Skratka, dejansko finančna korist, ki je neposredno povezana z zdravstveno koristjo bolnikov. To nam manjka, da mi motiviramo izvajalce finančno, da imajo neposredno bolniki od tega korist. Ker zdaj fragmentiramo, plačujemo po storitvah, to je najslabše možno, kar se mene tiče, da dosežeš totalen over treatment,
In vedno, treba, vedno pri sistemu financiranja je treba sekundar vključevati skupaj s primarjem, ker če bi jaz samo primar stimuliral, da zmanjša stroške in zmanjša hospitalizacije, bo sekundar samo začel znižati prag potrebnih hospitalizacij in bo, in bo pač druge začel sprejemati in ne bomo za stroške enač naredili. Skratka, tudi na tem, no tako je ena odprta debata, kako zdaj trenutno razmišljamo, ko se pogovarjamo tudi o reformi financiranja letos. Ne vem, če nam bo ratel kam daleč priti, ampak vsaj pilot, če bi nam ratel zalaufati na to temo, pa spoh ne bi bilo toliko slabo. Ne? No, tukaj bi imel jaz nekaj komentarjev. Najprej, da je ta koncept zelo privlačen. Je pa seveda obstaja pa dvom, in grede tudi jaz sem ga zagovarjal, pa vam bom povedal še nekatere druge stvari v zvezi s tem. Je pa ga zelo težko po moji presoji, in to bom rekel strokovno, uresničiti na ravni enega zdravnika. Nikakor ne more. Ja, namreč pri enem zdravniku in njegovih pacijentih je toliko spremenljivk, že samo dejstvo, da imaš lahko enega zelo zahtevnega bolnika, ti porabi vse finance. Skratka, to je mogoče urediti na ravni regij. Moje vprašanje je, na kakšni velikosti, kakšno število, paket zdravnikov je to bil, ne, ki je, jaz mislim, da je vstopil v ta pilot. Manj kot tukaj, ne. Tukaj so kot celoto gledali. V redu, potem se pa 35 tisoč bolnikov je kot celota gledali. Dobro. Poredite, in isto bi moglo biti tudi v Sloveniji. Ne more biti na populaciji 1500 bolnikov, nemogoče je to narediti. Poredite, ampak so bliže modeli, ki so na videz, sjajni. Jaz sem v nek tudi, in mi gre tudi pri nas se že o tem razpravlja. Naprimer, da, ampak najprej vam bo povedal drugo anegdoto in ta anegdota se mi enkrat na spet je bilo vse, pre mene vse pred 30 leti, ko se sem star. Takrat sem napisal en dolg članek, ko me potrebuješ, ne moreš do mene. Je bil naslov tega članka za sobotno prilogo dela in tam sem opisal srčnega bolnika, ki sem jaz njegov zdravnik na sekundarni ravni, ga dobro poznam, bil je pri meni v bolnici, recimo lahko smo mu skoraj rešili življenje in potem se je stabiliziral in je doma. In potem nenadoma se mu stanje poslabša, ni važno zakaj, on je ponovno sredi nekega srčnega popuščanja in on se odloča in bi rad prišel k meni. Zato, ker ga jaz najbolj poznam, jaz ga poznam tudi posebnosti njegove bolezni. Ne? Ne samo, da se nekaj spoznam na njegovo bolezen, ampak prav njegovo osebno obnašanje pri tej bolezni poznam. Ampak on do mene ne more priti, zato ker se bo hotel prijaviti pri meni, bo imel čakalno dobo. Dali mu bojo čakalno dobo in seveda, ker je on hudo bolan, bo šel zato na urgenco. To se imenuje IPP. In na IPP-ju ga bo po možnosti videl nek specializant, ki apsolutno bo v najboljšem primeru znal približno toliko kot začetni splošni zdravnik in nič več. In ta specializant bo imel hude težave, da ga ne bi dal v bolnico, če je pacientu slabo. Ne, on ga bo on sicer nekatere bo lahko poslal domov, zlasti, če ne bo nobene postelje, potem ga bo celo s kakršni kol, verjetno slabim na svetom, ali pa vsekakor slabšim, kot bi bil, na primer, moj na svet, ne, ga bo poslal domov in potem se bodi si preko hospitalizacije ali pa preko zdravljenja nekega drugega zdravnika, se bo ta pacient k sreči ponovno stabiliziral in ko bo končno prišel k meni na pregled, čez 3-4 mesece, ne, kaj je dobil takrat datum, bo rekel, veste, danes sem v redu, ampak vi bi me moral videti, kakšen sem bil pred 3 meseci. Pa, in to, ta sistem, zdaj ga malo pretiravam, popravite me, ampak večinoma velja še danes. In zdravniki se ne vprašajo, mislim, vprašajo, se je fajn imeti pacientov, ki je kar stabilen, ker lahko z njim hitro opraveš, rečeš kar tako naprej, dobri ste, fino, prima, idem, ne, enako kot doslej, kontrola po potrebi, a ja, to sem dal naslov, kontrola po potrebi, poznate to staro zdravniško anekdoto, kontrola po potrebi, ki pride pacient vas zaripu obraz pa vprašaj, gospod doktor, prosite, ne morem se držati navodila, že 3 tedne sem zaprt, moral sem priti pred potrebo. Mislim, kontrola po potrebi je, ne prideš
ko potrebuješ specialista na kontrolo. Ne prideš, ker so čakalne dobe. In odgovor je, čakalnih dob na preglede pri specialistih ne bi smelo biti. To je en od ključnih problemov današnjega zdravstva. Ne? Ta, kontrolna, ta čakalna doba. In zdaj, recimo, kako poveza, to je ta vertikalna integracija obeh sistemov. Ne? Vi ste rekli, da bi zdravnik lahko telefoniral, ja, pa še kako bi bilo potrebno. Mimo grede, še eno anegdoto, katastrofalna. Pacijentka končno gre za psorijazo, ne? Po enem letu dobi čakalna doba, psorijaza, pride na okenč, končno pride potem v ambulanto po enem letu k dermatologu in tam je čakalnica prazna in tam češ čez izve, da je zdravnik padel na ledu in si je zvil nogo in da danes ambulanta odpade. Prav vas bomo obvestili po telefonu. Ne? In kaj se je obvestil? Njo so dali ponovno na rep čakalne dobe čez eno leto. Ne? Ta dan je odpadla in seveda... Ampak to v tem primeru ne bilo možno, ker to bi šle bolniške in to bi bilo direkt iz fonda prišparanih stroškov. Ne, se tukaj ona ni bila na bolniški. Mislim, šlo je za kožno bolezen. Ampak hočem povedati, da ne, pogledajte, kakšni laps, mislim, ne vem kako bi to imenoval, kakšne norosti se dogajajo nonšalantno. Pravi in je rekla, kako to se, ja bom zdaj dve leti čakala. Ja je rekla, ja, so ji rekli, in to njim se je zdelo to razumljivo, ja, ni nobene lukne. Poglejte, sem pogledala, ni nobene lukne in kjer čez eno leto. Ne? Mislim, ne bom vam odgovarjal, ker vem, da vi imate odgovor, kako bi bilo to mogoče preprejeti. No in recimo eden od modelov, v Angliji so ga uvedali, je tako imenovano integralno financiranje. Ne mi imamo zdaj ločeno financiranje, najbolj se to že zaslutili. Zdravstveni domovi imajo zdravnik glavarino za določeno populacijo, recimo to je danes okrog 1500, se ni važno, pacijentov. In za teh 1500 pacijentov se razume, da on naredi vse na osnovni zdravstveni ravni. To je koncept. To je budžet, lampsam, količina denarja in za ne narediš vse, kar ne moreš in ne rabijo več, posleš naprej. V bolnišnicah je drug sistem. Je ta sistem SPP-ov, skupin podobnih primerov, ki je čisto v redu, stimulativen, ampak zdaj nimamo časa, da bi ga razlagali, ampak oba sistema med seboj nista povezana. Mm-hmm. Zdravniki niso nič motivirani, ne eni, ne drugi, da bi se med seboj pomagali. V Angliji so uvedli, mislim, da so oni prvi, ni pa nujno, so rekli, mi bomo kronične bolnike financirali kot skupino, naprimer pacijenti s srčnim popuščanjem. Celoten budžet za eno leto v obliki glavarine dobi splošni zdravnik za srčnega bolnika. To je seveda višja vsota kot za neke druge, ampak iz te vsote mora plačati tudi bolnico. On plača celotno vertikalno strukturo do konca iz svojega budžeta. In najbolj slutite, kako je zainteresiran, ne da bi ga kdo silil, kako je zainteresiran, da ne bo pošiljal, ne? In kako je zainteresiran, da se posvetuje specialistom na sekundarni ravni, da mu svetuje in tako naprej. Ampak zakaj bi pa on na sekundarni ravni mu svetoval? Tukaj pa zdaj ne vem, vem, da je mehanizem, ampak ne bom sebe domisliti. To pa je virtualna integracija, alliance contracting. Ja. Med sabo sklenijo pogodbo o sodelovanju, ja. Ampak so pa tukaj, koliko pri vsakem sodelovanju. Ne, iz tega budžeta so tudi oni plačevani. Ne, seveda je to odgovor. Ampak če on njemu ne da na sveta in reče pošlj ja. Ga sem, ja, je po njemu interesu čim več hospitalizacije in spet jasno. Ni bolnik profitiral. Ja. Ampak, ne, ampak oba dva skupaj potrošta budžet in potem nima ne gor, ne dol. A veste, ker on ima pa denar. Ker jaz tem to naredil z alliance contracting ja. Med sebojno tako. Pogodbo, ja. To je ena izmed možnosti, to je virtualna integracija, ki se s pogodbo naredi. V Baski Bidazoa en projekt, ki je tudi relativno nov, so pa naredili, da so združili primar pa sekundar, so dejansko združili pod eno upravo, ne? Da so na ta način probali delati. Te zadeve lahko vse so privlačne, vse delujejo, nikjer pa ni tako dobrih dokazov, zato sem jaz tist primer dal, kakor je ta bottom-up approach, shared savings, gesundes, kincintal, absolutno prednost je to, kar ste vi rekli, da mora biti pool pacijentov zadosti velik, ki prisili bodi si koncesionarje, bodi si javne zavode v sodelovanje. Ker smo pa res vsi v istem čovnu s temi našimi bolniki. In pol jaz ne bom tekmoval na negativen način z njim, ampak bom hotel tudi, da on boljš dela.
In se bojo najboljše prakse se bojo izluščile, ker meni bo interesu, da tudi kolega v zdravstvenem domu za moje pacijente znotraj te regije čim bolj poskrbi za njih, da ne bo prišlo do nepotrebnih stroškov, nepotrebnih hospitalizacij. Zato si pravim, ne bi pametoval, intuitivno se mi že slišalo dobro, ampak rezultati so resnični. 1,4 leta poprečna pričakovana življenjska doba, to so enormni rezultati, ki težko dosežeš samo spremembo zdravstvenega sistema. Ponavadi to prihaja tekom desetletij do takih povišanj, predvsem spremembo življenjskega sloga. Da zdravstveni sistem sposoben narediti take rezultate, to je res zadeva za razmisliti, se pravim, previdno v obliki pilota, pa vidiš, kaj je. S tem ne uničiš cele populacije, da na ta način narediti. Ne. In tukaj sem jaz hotel dati kot rešitev, kaj koncesionarstvo ali pa javni zavodi sistem financiranja, ki prisili oboje, da delajo v korist bolnika, ker nekaj imajo od tega. Ne. Zato sem to hotel reči in automatično se bo integriral in povezovalo večje skupine, ki bo videl, da je to najbolj za bolnike. Ne. Ja. Mislim, kot ena izmed možnosti. Poskusiš lahko. Se potem prerazporedi glavarina, pa se mi oni še zmeti toliko pacijentov, kakor, naprej, če jaz zdaj to pogledam, je tukaj v Sloveniji, če rečemo Kranjska regija, ja. Tu se vzame kot regija, toliko pa toliko je družinskih zdravnikov, toliko pa toliko je hospitalno in da se potem tak projekt pilotno vnese, pa ne bo vse padlo vse na omejeno število družinskih zdravnikov. Pade, v trenutni situaciji. Absolutno, so obremenjeni pade, ampak stimulira najprej k pravičnemu razporejanju. Tist, ki ima glavarino 3000, ne bo hotel, zdaj bo najkrat videl, da pa morda pa ni fajno imeti 3000, 5000 bolnikov, ker zdaj mu je to fajn imeti. Če ima 5000 bolnikov, jih eno minuto si vzame za enega in še velik denar dobil za nagrado. Tukaj mu bo po interesu dodatnega zdravnika pripeljati, da bo pomagal. In tudi bolnikom je to v interesu, zaradi tega, ker bo ceneje za sistem, če bosta dva zdravnika. Zdaj, če zaposli dodatnega zdravnika, tako kot koncesionar, ima čisto izgubo za plačo tega dodatnega zdravnika. Tukaj pa dejansko pridobi, zaradi tega, ker... Pri... So bili koncesionari skupi? V Nemčiji je pač takšen sistem, da so vsi zasebniki. Ampak ni nobenega razloga, da... ne bi čisto enako veljalo za javne zavode, seveda pod pogojev, da imajo izvajalci v javnih zavodih enako stimulacijo. Ne, ne more biti fiksno plačani za to, da grajo v prostem času in za vikende, da so na voljo potem poslabšanj in hišne obiske, kar se vse pol tukaj dogaja. Ne. Moramo narediti privlačne možnosti tudi za javne zavode. V tem primeru pač čisto preprosto, ker je to v interesu bolnikov, ne zaradi drugega. Ne. No, tukaj treba nekaj dodat, pa ne, da bi to kal dvoma ponašal. Res je, da vsak model, nov model financiranja pravzaprav rabi dokazovalni čas 10, 20, 30 let, da vemo, v čem je ali v čem ni dober. Načeloma se kaže, da tudi vse to, kar ste najbolj zdaj slišali, se vam zdi simpatično, tako kot men, ko sem prvi slišal. Ampak pokaže se, da marsikdej, da potem to ne deluje in en od odgovorov je, da seveda je udeleženo toliko različnih ljudi, zdravnikov, sester in vseh ostalih, da preprosto ta posameznik ne čuti dobro ali pa se počuti mogoče ponovno ogroženega, jaz prispevam, da imamo manj, on pa ne, ampak je pa ravno tako nagrajen, zato ker smo v skupnem čovnu in tako naprej. Skratka, tukaj bo treba še marsikaj iskati, vi boste iskali v prihodnosti in način. Zelo verjetno bi morali biti v takem sistemu tudi ljudje, ki bi bili seveda ne zdravniki, ampak neki ekonomisti, kdorkoli, ki bi dobesedno motivirali, gledali, kako te procesi potekajo in da se neke take grozovite nelogičnosti in metanje denarja skozi okno ne bi dogajale. Poglejte, če bi pa zdaj čisto na koncu, še čisto na kratko omenili zakon, ki se o zdravstveni dejavnosti, ki se pravzaprav spreminja samo na področju koncesij. Ne. Tukaj so veliko od teh stvari, o katerih smo danes govorili kot o slabosti koncesij, oziroma kot o luknjah v zakonu, se zdaj odpravljajo. Ne. Velika večina stvari, na primer, zdaj je koncesionar res po tem zakonu, po predlogu, lahko samo zdravnik. Ne? Doslej je bil to lahko dobesedno zasebnik mesar, ki je zaposlil zdravnika, ker mimo grede, ker je bilo možno tudi koncesije predajati, pa napol dedovati, pa karkoli že.
Skratka, stvari, ki so skregane z vso logiko, no zdaj koncesija res pripada samo zdravniku in tudi ugasne z njim, z njegovo upokojitvijo, z njegovo smrtjo in seveda logično, odvzem koncesije, ravno tako kot odvzem licence javnemu zdravniku. No, v tem kontekstu bi omenil eno samo stvar, o kateri se na veliko govori in se dozdeva nasprotnikom koncesionarstva, zelo pomembna, da bi se koncesija podeljevala za čim manjše število let. V tem predlogu, ta predlog je šel že skozi več faz in je imel, mislim, da res že zelo kratko dobo, 5 let, pa zdaj na 15 letih v zadnji varianti. Jaz osebno mislim, da če se vse ostalo uresniči, ne, če se vse ostale anomalije, ki smo bili doslej priča, odpravijo, potem ni nobenega razloga, da se koncesija ne bi zdravniku podelila za celotno njegovo življenjsko obdobje. Vas bom vprašal, kaj vi mislite o tem? Ker na vse zadnje, če se izkaže, da zdravnik ne dela dobro, kakorkoli že, potem bo seveda padel v nek postopek, kot bo tudi javni zdravnik padel v nek postopek, če ne dela dobro v javnem sistemu. Sicer pa pomeni, skoraj bi rekel, nepotrebno zaostrovanje odnosa do koncesionarjev, če ga ti na 15 let izpostaviš dejstvu, da bo ponovno razpis za koncesijo, da se bo moral ponovno prijaviti na koncesijo in da se lahko nekdo drug prijavi, ki ga bo nadomestil v tistem kraju in tako naprej. Mislim, da je to... Ne, se, če pogledamo spet, govorimo čisto po vprečju. Po 15 letih, če se koncesionarjev, ki bi hotel še naprej delati, pa ne bom kot scenarij, kjer mokolo zdravniku, če dela 15 let, potem, ko pride drug zdravnik, govorim spet za primar, naslednji 2 leti, pod pogojem, da ta zdravnik ostane, v poprečju stopnja hospitalizacije preko palca za 30% naraste. Ne? Ni v interesu niti bolnikov. Če pa slabo dela, pa itak morajo biti mehanizmi, da se oduzame koncesija, ne? Tako, kakor mora to biti v javnem zavodu. Že zato, čist tega stališča, jaz sem absolutno podpornik tega, da dokler ta sam izvajalec sam dela, da dokler želi to delati, naj dela, ne? Ker ni nobenega razloga, da ne bi. Ne? Čist potrošno. Ja, tukaj gre v bistvu res za neko pretirano bojazen. Res pa je, da se nagibam k temu, da bi morali narediti zelo transparenten način razpisovanja koncesij, da ne bi prihajali do teh anekdotičnih primerov podeljevanja, ki smo jih našteli pred kakšno uro in pol. Pri tem imam še eno vprašanje. Če smo torej ugotovili, da imamo težavo v zakonodaji v zvezi s koncesijami in če je zdaj bila inicijativa strani ministrstva, da se to uredi, zakaj zbornica pa Fides recimo za vaš sindikat, ne vem, niso podprli te novele? Kaj je bil problem te novele? Kolikor jaz vem, ne, pri tem niso, ok, argumenti so itak v osnovi, da se ureja najprej stvar, ki je najmanj problematična, ne, ker so določene stvari, so v resnici določene stvari bolj pereče kot to in jih je zmotilo že ta naglica, da se točno tega lotil, mene to sploh ne moti. Ne. Argumenti pa so bili dobesedno stališče, da je zdravstvo gospodarska dejavnost kot kakršnakoli druga in omejevanje na tak način, da je povsem nepotrebno. Ne. Jaz mislim, da ti argumenti, če delamo v javnem interesu bolnikov, ne vzdržijo čez vode in tudi dvomam, ko je zdaj grozijo, da bo šlo na Evropsko sodišče, da bi to padalo. Takšno omejevanje je po mojem čist dovoljeno, ki jih poznajo tudi druge evropske države, to tudi razvite evropske države, ne? Da so določena pravila igre za podeljevanje koncesij, enostavno morajo obstajati. Ne? To se večina razvitih evropskih držav ima pravila igre. In to bo speljano, tudi če nasprotujejo na koncu, bo speljano, sem še noben ne ve točno zadnja verzija še noben ne pozna. Ne? Tako da težko rečem, pa marsikdo je zaradi različnih stvari nasprotoval. Jaz sem prvi nasprotoval temu, ker so ravno zato, ker so hotelo omejevati za število let, jaz sem prav zaradi tega najbolj nasprotoval, pa te možnosti, no vse to je bilo pa dobro, ne? Pa absolutno sem večino pa pohvalil nezmožnost trgovanja s koncesijami, ne? Skratka, več dobrega kot slabega se ponuja noter, no, kakorkoli obrneš. Ne? Upam, da bo na koncu dober izdelek. In zdaj v primeru, da nam uspe zakonsko urediti koncesije, tako da ne bomo imeli več teh zelo čudnih primerov in koncesij čez cesto zdravstvenih domov, bi bila za naš trenutni zdravstveni sistem rešitev oziroma bi situacijo poboljšalo več koncesionarjev,
manj koncesionarjev, oziroma kakšna bi bila vloga koncesionarjev v tem, če ne bi šli spreminjati ostali? Preprosto, takrat, ko javni zdravstveni zavod iz različnih razlogov ne more zapolniti potrebe prebivalstva na določenem področju in v določenem kraju. Ampak, recimo, procentualno, glede na to, kako imamo zdaj število koncesionarjev? Ne, dovolite mi rečem, vi izhajate z vprašanjem iz obstoječe situacije, kjer zlasti zdravniki, pa ne on, menijo, da čim več koncesionarjev, tem boljši zdravstveni sistem. V novem zakonu, če bo res tak sprejet, je pa seveda pravilno koncesija opredeljena kot potreba države. In država, oziroma javni zdravstveni sistem, nima interesa imeti koncesionarja preko ceste zdravstvenega doma. To pomeni, načeloma ta pogled na koncesijo sam po sebi omejuje. Zdaj, jih bo malo več ali malo manj, je odvisno samo od tega, tudi kako se bo zdravstvo samo razvijalo. Poglejte, element, o katerem se vedno bolj govori, večja dostopnost bolnika do zdravnika, kar je seveda v primeru, morda bojo nastopile neka nova znanja, ki bodo potrebovala zdravnika skoraj res v vsaki vasi. In ne more biti v vsaki vasi zdravstveni dom. Ne? To pomeni, morda bojo skozi razvoj medicine nekatere stvari celo stimulirale več, bom rekel, posameznikov, ki bodo v tem primeru koncesionari, ker država ne bo imela denarja, da bi temu posamezniku zgradila ambulanto. Medtem ko ta posameznik pa morda lahko v svoji rodni hiši, tako kot tudi zdaj delajo ali pa kjerkoli drugje, pač laže vzpostavi to začetno infrastrukturo. To je ta pogled. Je pa treba nekaj dodati, ampak to ne more rešiti ta zakon, ampak nek drug zakon o zavodih, da pa je treba ob tem pa poskrbeti tudi, da bodo pa zdravniki državni imeli neko obliko večjega stimulativnega nagrajevanja. Ker zdaj pa, če si pa predstavljajo, da imamo na eni strani koncesionarje, ki si vsaj deloma lahko oblikujejo boljše plače, vsaj del, v zdravstvenem domu pa ostanejo na fiksnih državnih plačah, potem je jasno, da smo vzpostavili sistem, kjer bo pa še naprej pritisk teh zdravnikov. In ti zdravniki, in to je tudi velik razlog, ti zdravniki javni neprestano sami sebi žagajo vejo, ker pravijo, da so koncesije boljše, ker slutijo boljšo priložnost zase. Mi bi morali v tem zakonu o zdravstvenih zavodih, bi morali dopustiti neko fleksibilnost nagrajevanja z ozirom na kakovost in obseg dela in paste. In zdaj, če pa to res naredimo, potem je pa tudi moj odgovor vam, kam pa ne grem, je čisto enak. Pravzaprav samo nekdo, ki je rad bolj sam, pa bolj svoboden, pa bolj poduzeten in tako naprej, mu bo všeč. Na subjektivni ravni mu bo koncesija všeč, ampak kot način dela, pa kaj lahko doseže in to naprej, pa kakšne dohodke si lahko zagotavlja, pa pravzaprav ne bi smela biti prevelika razlika. Morda kot zanimivost, jaz se ustrelim, če moram mi delati v zdravstvenem domu. Ne? Ni variante, jaz v življenju nisem delal v zdravstvenem domu, ne morem. Jaz sem človek, ki ne trpi nobene hierarhije, imam rad, da se samo organiziram, v končni fazi imam to znanje menedžersko, boljše kot 99% menedžerjev v zdravstvu v Sloveniji, ki imam znanstven magisterij iz menedžmenta in ni šans, da me spraviš tja. In če bi bili vsi zdravniki takšni, na takšen način razmišljali, kot sem jaz, potem bi bil zdravstveni dom katastrofa. Zaradi tega, ker bi bili nesrečni in ne bi dobro delali. Ampak na srečo niso vsi zdravniki taki, kot sem jaz. In večina zdravnikov si želi imeti dobre delovne pogoje in delati v zdravstvenem domu. In to je tudi dobro za sistem. Nobenega sistema ne smemo na podlagi preferenc posameznika graditi, ja. Ker to ni dobro. Poglejte, celo večina bi lahko rekla, najbolj oba bi lahko rekla, velika večina zdravnikov si želi pač, da se ne bi ukvarjali z nekimi organizacijskimi vprašanji, kaj storiti, kje storiti, kaj nabaviti, katero opremo zasukati, kdo bo prepleskal ambulanto na toliko let in tako naprej, ampak hočejo priti na delovno mesto, ki jim omogoča graditi strokovno satisfakcijo. In to je naloga pa zdravstvenih domov v javnem sistemu, omogočiti to strokovno satisfakcijo in seveda tudi malo bolj primerno nagrado za delo, pri čemer vam pa le moram sporočiti, mislim, da sem rekel to tudi zadnjič, ne pričakovati, da je lahko fleksibilna nagrada dvojna ali pa trojna plača. To ne gre. V javnem sistemu tega ni. In mi grede, mislim, da sem vam rekel, tisti med vami,
ker ste mislili, da ste izbrali poklic, kjer boste zelo, zelo bogati, ste napačeni poklic izbrali, ali pa morate iti v Ameriko, dokler bo samo Obama, ker dokler tudi tam ne bo išli v mnogo bolj radikalne reforme. Drugače, pri nas pa boste dobro plačani javni uslužbenci, a ne, nam, mislim, to, kar ta država zmore in njen BDP in vse ostalo, to je pač naša usoda, nagrajeni ste pa tudi zelo dobrim poklicom. No, jaz upam, da če boste hotel biti koncesionari, da boste vseeno lahko postali koncesionari, upam, da bomo zrihtali tudi zelo dobre plače v zdravstvenim javnih zdravljajih. No. Nekoč bodo. Zdaj še eno tako vprašanje. Zdaj smo se kar pogovarjali tudi pretežno sistem. Kaj pa zdaj pacijent, če sve mi nijasem, kaj pacijent zdaj pridobi lahko potencijalno? Pri kom? Pri enemu ali pa drugemu? Pri enemu ali pa drugemu, če bi sistem deloval. Koliko... Če bi deloval? Če jaz poskušam odgovoriti, če bi sistem, oba sistema delovala, če sem čisto odkrit, bi vseeno verjetno pacijent pri koncesionarju dobil en kanček večje prijaznosti. Ne vem, kako bi to imenoval. Mogoče je to tudi tista komercialni nasmešek, ne, ki ga doživljate danes, ampak ne maram to podcenjevati, je zelo pomembno. Skratka, kljub vsemu je neka prednost na tem, da se ti še sam, da imaš ta občutek neke vrste gospodarja na tem, kaj delaš in da se moraš tudi bolj truditi za to. Koncesionar se mora bolj truditi kot javni zdravnik. Pa tudi nekaterim bolnikom je všeč, da hoče tako ja. Zdravniku morda. In to je pa obstaja ena nevarnost, ki jo pa danes nismo omenili, ampak je spet zadeva samo regulative. Samo regulative, ker na njo naletim tudi v zdravstvenem domu, ne samo pri koncesionarju. Naprimer, da koncesionarji, poleg tega, da opravljajo delo za javno zdravstvo in dobivajo glavarino, se spomenjo, da bi kupili neko ropotulco z nekimi lučkami in potem na to ropotulco pacijentom ponujajo dodatne storitve. Ne. Te storitve se lahko slišo čist, zaradi mene je to lahko tudi ultrazvok, to ne bom rekel ropotulja. Ampak, če ti to kupeš, potem boš to pacijentom ponujal. In če so to tvoji pacijenti, se ti težko uprejo. Pogledajte, ko sem jaz skušal zavračati v javnih razpravah, ko pravijo zasebno delo je dobro, konkurenca, zdravniki med seboj tekmujejo, neuspešni propade, bi moj odgovor lepo vas prosil. Na kakšen način je zdravnik propade? Če ima v Beogradu, ne vem, je 10.000 pekarij zasebnih in seveda jih je potem 5.000 propadlo, zato ker so se seveda drug drugemu dobesedno jemal kruh. To je prava konkurenca. V zdravstvu, če 1000 zdravnikov kupi ultrazvok, ja vsak ga bo svojemu pacijentu prodajal. Ta pacijent ne bo rekel, prosite, ne rabim ga, ker prvič ne ve, ne, on ne bo, pri peku ne kupeš dvakrat kruh. Ampak pri zdravniku boš pa to delal. Zdaj, zdravniki, ta eno stran, ne gre samo za slabšo informiranost, ta, kot pravimo, pristranskost oziroma neenaka informiranost, zdravnik, bolnik. Zdravnik ve in lahko manipulira, pacijent pa ne samo, da ne ve, ampak se tudi podreja, se to je njegov zdravnika, ne ga zamenjam. Če on mene enkrat na leto nekaj posili z nekimi 200 evri za neko ropotulco, bo pač to sprejel za kup. Skratka, treba je, na nek način se je treba boriti proti temu, da ne bi zasebniki ponujali pacijentom nepotrebne storitve, porast nepotrebnih, ker to tudi povečuje stroškovi sistemu, to je na koncu dražji zdravstveni sistem. Ampak zato, da ne bom govoril samo o koncesionarjih, jaz sem v zdravstvenem domu, kamor sem peljal sorodnika, videl listke zdravnikov, ki so zaposleni v zdravstvenem domu, pa so ponujali akupunkturo, pa vsega hudiča so ponujali, vi samo pridite k nam. To so vse te porodne težave države, ki se je začela šele odpirati temu sistemu. Tega upajmo nekoč ne bo, ampak to dopovedati našim politikom, ki so taki, kot so, ne, kaj bi se dal storiti. In zato, a veste, številni, kaj vprašanje, njemu se postavilo, ali pa tudi meni vprašanje, pa zakaj se pa to ne spremeni hiter, zakaj so pa nekateri proti, mnogi intuitivno, nekateri pa vedo, da je to, kar je zdaj bolje, kot zanje.
kot pa bo potem, ko bo to bolj reguliran. Ne? Mnogi in ogromno stvari se bremža, ne samo v naši državi, povsod po svetu, zato, ker bi večja ureditev pomenila večjo transparentnost, večjo poštenost in tako naprej. In manj profita za tiste, ki so si zadali za cilj, predvsem to, da bi imel profit. Še eno tako zadnje vprašanje. Hipokratova zaprisega. Jaz sem zdaj, na primer, na začetku svoje karierne poti in že se spopadam s tem, ker res probavam naročati paciente, ker eno specialistu, ker pacijenta pozna, pa mi reče, ja, zdaj to pa ni možno. In potem, kako naj zdravnika na začetku svoje karijere nekako spozna ta sistem? Ne? Tekom faksa smo se nekaj učili. Sam pa, ko pa pridemo v prakso, pogotovimo, da so pravila taka in drugačna. Kako bi bilo najboljše, da se nas, mlade zdravnike, malo poduči o vsem tem, kaj v bistvu kakšen je sistem, kje so luknje, kje so pasti, ker zdaj vemo, da pač enotnost, smo še kar nekaj oddaljeni do tega. Zato, da bo tudi za pacijento včasih kaj malo bolj urejeno. Pač malo si kaj, se čez par let ugotovi, da ja, to se bo lahko odkoriti, če veš, da imaš to pa to pa to. Tukaj imam jaz zdaj na začetku pač tako težavo, ni nik povezano s tem. Pogovorom, ampak... To odlično, mislim, vprašanje. Vi dva obvladate pač to, mi pa ne vem, koliko. Ampak se nisem obvladala, ne, pač se tu, celo življenje se učiva, ne, yes. Profesor malo dlje od mene, ne. Na moja srečo. Kakšni 30 let. Zaenkrat je to prepuščeno vsakemu posamezniku. Vse, koliko je zainteresiran. Marsikdo sploh ni zainteresiran. Ne? Marsikdo je pred penzijo, pa nima pojma, kako zadeva funkcionira, čeprav imel možnost tudi z izkušnjami pridobiti. Ampak me pa veseli ta, v bistvu bom to razumel kot neka pobuda, da bi se malo bolj organizirano nudil za tiste, ki jih pa zanima, da bi se jim omogočil neko vse platformo, da dobivajo odgovore na svoje vprašanja. Morda za začetek kot en oris stanja in potem kot možnost vračanja z dodatnimi vprašanji, da se dobi. Mislim, to se mi zdi zelo, zelo zanimivo, da težko rečem, kako zdaj v tem trenutku, kako drugače narediti, kakor pa da se aktivno z nekom poveže in sprašuje, ker se jaz osebno, moj mail je javen, se ga pogugla in kdorko bi me kje vprašal, bom odgovoril, še zmeri sami tudi bom, ampak da bi pa nekaj sistemsko naredil, pa nisem razmišljal in se mi zdi zelo, zelo dobra pobuda. Zahtevno, ne, ampak zdaj jaz ugotavljam, da biti dober zdravnik, mislim v to, biti dober klinik ali pa kar, ampak najboljš je biti dobro spoznavanje sistema, v katerem se kiplješ, to, da lahko v bistvu tudi te ovire, ki so ti na prvo žoko podane, nekako zaobideš. Več lahko za bolnika narediš, če veš, kako ga usmeriti v sistemu, se strinjam. Mislim, hvala, nisem še imel časa, nisem še pomislil na to, meni se zdi zelo fajn ta komentar. Nekaj, jaz imam sam nekaj razmišljanja, pa potem nekaj bolj natančno odgovor na vaše vprašanje. Najprej se moramo vsi skupaj zavedati, da je naše izobraževanje na ravni tega, da postanemo zdravniki pomankljivo in zelo pristransko. Ne? Naše fakultete, ne govorim samo o ljubljanski, ampak svetovne medicinske fakultete, so pod vplivom proizvajalcev zdravil, opreme, so naravnane kurativno. Poglejte, jaz sem bil v mladosti deležen nenehnega spraševanja, kako je možno, da se ukvarjamo samo s kurativo, ne pa s preventivo. In danes se še zmeri, po vseh teh letih, še zmeri gre velika večina denarja za bolnike, v zadnji fazi življenja. Po nekaterih ocenah gre 70-80% vsega denarja na svetu za zdravstvo, za ljudi, ki bodo vseeno umrli v naslednjem letu. To ni nujno, da je tako. To seveda je že potrebno. Poglejte, zdravniki le nismo samo zato, da bi reševali življenja ali pa lajšali bolezen, ampak smo tudi zato, da dajemo upanje in seveda ne moremo umirajočih bolnikov, čeprav vemo zanje, da so umirajoči, pa reč ni potrebno. To pomeni, mi smo tukaj, zlasti javni sistem je tukaj, da daje to upanje, da imaš občutek, da živiš v državi, kjer ti bo takrat, ko ti bo zelo hudo, nekdo vsem skušal pomagati.
To je pomemben del zdravstva in to se recimo politika ne sprašuje, ko razpravljajo o stroških. Mi naprimer vemo, da je veliko stroškov, ki bi jih lahko sam zaradi tega dejstva, ki sem ga ravnkar omenil, zmanjšal. Se ne bi nič zgodilo, ne bi se nič skrajšala življenjska doba, če bi nekatere stvari popolnoma črtali. To je treba vedeti. In zaradi tega smo tudi, ampak to je treba tistim, ki nas kritizirajo, znati povedati obraz. Ampak hočem povedati, da je celotna medicina že naša vzgoja, to sem povedal samo kot anekdotičen primer, naša vzgoja je pod pristranskim pritiskom tistih, ki iz njega želijo kljub vsemu delati profit. Mi imamo samo srečo, da izvajanje zdravstvenega varstva, saj ta čas, hvala Bogu, ni profitno. Smo v javnem sistemu. Zato smo kar svobodni, veste, ni javni sistem, ni samo prisila, je tudi svoboda, da se odločaš, kaj pacient rabi. Ampak hkrati pa na medicino, kot stroko, kot znanost, pa vpliva samo profitno razmišljanje. Medicina se razvija v smeri, ki nosijo profite, razvija zdravila, ki nosijo profite, spreminja indikacije, da bi prinesel več profitov, krvni pritisk, kaj je normalen krvni pritisk, je v mojem času, mojega poklica, padu za 30 mm HG, kaj je zgornji pritisk, holesterol je ravno tako padel in tako naprej. Ne grem v to, da bi vam rekel, to je narobe. Ne morem tekmovati s tistimi, ki na tem področju zelo veliko vedo. Ampak hočem povedati, da ne poznam niti enega obratnega trenda, ki bi naprimer rekel, no zdaj smo pa razrešili kurativno medicino, lahko manj denarja, da jim bomo več denarja namenili nečemu drugim. Tudi to so velika etična vprašanja, ogromna etična vprašanja. Kaj mi počnemo? In pogledajte, kam gre naprej medicina. V individualizirano medicino, v genske manipulacije in vse ostalo. A si znate predstavljati, kako strahovite vsote denarja za enega pacienta bodo na tapeti čez 20 let? In da javni sistem tega ne bo mogel plačati. Ampak, skratka, etično, mi imamo nenehno etična vprašanja in to, kar se vi postavili, naprimer, prišel sem v neko dilemo, je sestavni naš del življenja. Jaz bi rekel, da ta naš pogovor je, upam, večini med vami, ne da bi jim kaj spremenil, ampak jim je dal možnost za razmišljanje, kaj je prav in kaj je manj prav. In takih pogovorov bi moralo biti več, ampak sama medicinska fakulteta v kurikulumu tega nima, pa še nekaj, jaz mislim, da je v času medicinske fakultete to na nek način vse, ne vem, prezgodaj, nima pojma. Jaz nisem, a vi mi poskušate odgovoriti, a bi prišli študenti na taka predavanja? Ko bi se pogovarjali, kako deluje sistem, njih pa zanima PAFI ali pa, ne vem, interna medicina. Morda laži vam, ker ste se že srečali. Ne? Že čijo, se doprej sploh ne razmišljaš, ker sploh ne veš. Imaš občutek, da si v eni veji, ki imaš evidence-based neko hrbtenico, okrog katere se sučaš. Pa, pa začneš delati, da ta hrbtenica ima tako, kolikor pogledaš vsak dan. Ne? Tok, da tiste potem še malo bolj strezen, tudi da v času fakt se jaz nisem razmišljal o takih vprašanjih. Nekaj je še, veste, ampak to bi zdaj taki mehni ravni. Morate se znati, seveda na en korekten način, upret nekaterim stališčem ali pa nekim razmišljanjem ali pa nasvetom od tako imenovanih izkušenih kolegov, ne zato, da bi jih spregledal, če gre za dobre stvari, ampak jaz sem ogromno krat slišal v mladosti, pa tega nisem nikoli kupil, meni se to ni dogajalo, ampak jaz sej na fakulteti smo se to učili, zdaj sem pa sem prišel, zdaj pa vidim, da je to čist drugače, to dela je čist drugače in to naprej. Vi se morate vprašati, zakaj je to drugače. Vi morate upoštevati, da boste naleteli tudi na kolege, celo svoje šefe, Ki vas bodo učili nekih predpotopnih stvari, ki so stare 30 let. Veste, jaz sem kot specializant brez službe svojega šefa obtožil, da je ubil pacienta, pa se ga je res ubil. Ampak hočem vam reči, da se ni potrebno, da ste vsi taki. Ampak borite se za tisto, kar mislite, da je prav. Bodite pripravljeni, da mogoče ne boste uspešni. Ampak ne reči se, nič ne pomaga. Poglejte, en lep primer vam bom povedal, ne vem, če sem vam ga zadnjič
napaka v bolnišnici Celje. Tam je šlo za to, da je patolog, ki je bil dejansko dve leti nazaj proglašen za najboljšega v Sloveniji, na? Res strokovnjak, je bil preobremenjen z delom, ker njegov direktor mu je obesil še delo iz sosednjih bolnišnic, zato ker je bil toliko dober, pa da je dobil denar. In njemu so se začeli nabirati vzorci, ki jih ni razrešil, bioptični material, stekelca. Ne? In potem, ko so tega njegovega direktorja, sicer iz drugih razlogov, njegovi zdravniki skoraj odnesli iz bolnice, je nastopilo, je on kot akt maščevanja povedal, da je 8000 vzorcev nepregledanih bioptičnih za 5 let nazaj pri tem patologu v Omari. V Omari je imel 8000 pacijentov, vse jeste, če narediš biopsijo, zakaj narediš biopsijo? Kakšni sumi so v ozadju biopsije? In, no tukaj je šla že, tako se je vključila zdravniška zbornica s svojim kolesjem metanja pod preprogo, takrat je bilo to sploh še bolj kot pa danes, ampak da skrajšam. Ko se je potem, jaz sem seveda to afero obelodanil, ker sem bil takrat na ministrstvu, in seveda takrat se je takoj začela javnost spraševati, kdo je pa zdaj kriv, ne, koga je pa zdaj treba ustreliti. No in kaj mislite, kaj je na koncu, mimo grede je bila je tudi komisija, začuda ta komisija zdravniške zbornice je sicer odkrila, da v, ne vem, mogoče v 15 primerov od 8000 ne, je morda prišlo do oškodovanja bolnikovega zdravja. In koga in kdo mislite, zdaj pa imamo mi zdaj Hipokrat in etična razprava, kdo je bil proglašen za odgovornega. Čistilka. No, to je še dobra varianta. Ne bil je, zato preskočimo. Nihče je dober odgovor. Ja? Ne, kdo je odgovornega? Se niso odgovarjali, ampak saj tako, da so mu rekli, kriv si. Tako je. No, zdaj mi pa vi odgovorite, kdo je po vašem mnenju odgovorni? Kako? 30% patolog, ker ni prijavil nepravilnosti. Patolog je javno, to nisem povedal. Patolog je, se drugač direktor ne bi vedel, da ima 8000 stekljcev v Mari, ne? Patolog je prepodval, da ne more. Ja, mislim, da ni zunanje, da takim zunanjih pritožb. Kaj, obstaja kakšen mehanizmi, da se lahko... Še kakšnega zelo ciljanega krivca, vidite? Strokovni direktor, ne? Dobro. Definitivno. Če mi rečemo, prav gotov je, da v hierarhiji tistih, ki vedo, da obstaja problem, je definitivno odgovoren tisti, ki nič ne naredi. Na vrhu, to povem jasno, da je odgovoren direktor, strokovni in tudi poslovni v tem primeru. Ja, ampak kaj smo zdaj konec, patolog, direktor? Minister. Ja, če bi bil obveščen minister. Ja, ko sem bil jaz obveščen, sem naredil hudiča in pol, to je jasno. Ampak, če ni obveščen, ne mora biti odgovoren. Ne? Mislim, če je obveščen, mora ukrepati. Da so tudi vsi te zdravniki, ki so pravzaprav poslali, ne? Se mora imeti nek feedback, se mora vedeti, da ne... Poglejte, 150 zdravnikov v celjski bolnici, ki so sami hoteli imeti biopsije, niso naredili nič. To ne verjetno. Celo vrsto let, ampak gre za to, da se prvič niso niti počutili krive in tudi zbornica, njihova alma mater, ali karkoli se jih že reče zbornica, to sploh ni opazila. Ni opazila zavezanost zdravnika svojemu pacijentu. Ja, kdo pa bo bolj hot, a je patolog, ki sam stekljca ne naredi. A veste, to je tako kot en birokrat v eni pisarni, imam preveč sodišča, rešujejo sodbe 5-10 let. Ampak zdravnik ima pa pred sabo živega bolnika. In ga ne zanima izvid. In ob tem celoten sistem ni rekel nič.
Mislim, jaz sem seveda napisal in rejam, ampak mi grede, se zdravnik, se minister v tem položaju, pa ni pomembno, kaj se jaz takrat mislil, ker to sem vam povedal kot vzorc. Poglejte, mi ne moramo pobegati lastni Hipokratovi prisegi. Ne? To je en delni odgovor, drugače pa čim večja informiranost, tudi recimo kasneje, ko ste že zdravniki, neki taki pogovori, zelo verjetno bi morali biti tudi forumi, možnost, da bi, na primer, seveda spet ena poštena zdravniška zbornica imela na internetu možnost pogovorov, veste, da bi se dobesedno izmenjavali, da bi taka vprašanja bila postavljena in da bi nekdo odgovoril. In potem zaradi mene je lahko mingrde, pol je lahko zdravniška zbornica, kakršnakoli je, ampak potem se bo sigurno nekdo našel, pa bo odgovoril drugače, če bo nekdo v imenu zdravniške zbornice dal slep odgovor ali pa tak, ki bo neetičen. Ne postanejo zdravniki družinske medicine, pa pita na našo mailing listo, ki je 500 zdravnikov in dorklo, ki jo vpraša, takoj dobi odgovor smiselne in če so čudni odgovori, ja. Takoj pa korigiramo. No, to pomeni obstaja. Ne? Dobiti, ustanavljati take, zdaj je pa dejansko to mnogo večja možnost kot včasih, da se določena vprašanja postavlja in seveda nekatere stvari vsem, dobro, če tudi zanemaram, se vi ste kot Hipokrata, ne mislite ravno, da je ravno vse, kar v Hipokratovi prisegi piše velja, ampak mislite zdravniško zavezo svojemu poklicu v modernem pomenu besede, ampak tudi v tem pogledu besede seveda smo mi pogosto v prekršku. Ne? Ampak potem je pa treba saj tehtati, ne? Kaj to pomeni? Kaj pomeni, če smo zavezani pomagati, ne škoditi in tako naprej in tako naprej? Recimo, ampak zdaj smo odprli novo vprašanje, za kdaj drugič, vprašanje eutanazije in to, ampak to so zdaj že nove stvari. Ampak vse to morate si poskušati odgovoriti. Še imamo kako vprašanje? Morda, če smo pri zaključku, pa pri željah, sicer ne prihajamo medicinske fakultete, ampak filozofske, ampak se ne moramo preden ne bi tukaj predlagal tega. Moja nekak želja bi bila, če bi recimo imeli neko predavanje, kaj se v zadnjih 30 ali 140 letih na področju zdravstvenega sistema spremenilo. Ker zadnjič mislim, da ste rekli, da je morda pa vztraja neka ta ideja ali pa predstava, da se nič ni spremenilo, da je vse še del nekega starega sistema in se mi zdi, da bi to tudi morda odprlo ali pa pomagalo pri kakšnem razmislu. Ampak se pa bojim, da bi nas potem bomo da samo 3-4. Ja, tam to je vprašanje. Veste, ta stvar bi se dala zelo didaktično in tudi zelo zabavno prikazati. Veste, to je skoraj podobno, kot če berete zgodovino medicine, tako za ne 200 let nazaj, pa ugotovite, da je še v 19. stoletju so zdravniki mnogo več pacijentov pobili kot tisti, ki so se s paramedicino ukvarjali, tisti so naredili manj škode, ne, ki so pač dajali homeopatske doze, ne, medtem ko zdravniki so pa kar z arzenom udarali, pa še s čem drugim, ali pa so kri puščali, dokler pacijent ne izkrvavel. Ne. Tako da, ampak šalo na stran, čeprav to ni šala, to so bile krute zgodbe, na kakšen način je medicina nastajala, ampak tudi v teh 30 letih so strašne stvari. A veste, jaz sem na medicinski fakulteti, smo se na farmakologiji še učili o živostrebrnih diuretikih, v bolnici, kjer sem bil, so imeli ravno še zadnji steklen kozarc pijavk. In ko na to pomislim, mislim, da sem bil Hipokratov sošolc, ne mislim, pa je. Neverjetno, tako kot da bi bilo včeraj. Medicina je res strašen razvoj naredila v zadnjih 20-ih, 30-ih letih, ampak žal na etičnem področju pa nikakršnega. Ne? To smo pa enaki kot... tudi, ko bi rekel, na neko napačno mentaliteto ali pa za neke vzorce, ki kar ustrajajo, ne, pa ko se predstavi racionalne argumente, se pokaže, da je zadeva čudna, ne, da še vedno ustraja neka stara praksa, da bi se pa bistveno boljši in drugačen prek nekih primerov, ki so zelo plastični, ne,
Sigurno. Sej, gre res samo za to, kaj vi mislite, da kaj lahko naredimo. Ne? Gotov ni odgovor narediti še en predmet na medicinski fakulteti, ne? Kaj je tam predmet, bi bo nezanimiv. Hkrati je pa bistvenega pomena, ko pa začnete, ko pa vstopite v poklic. Ne? Takrat pa rabite neke dodatne informacije. Meni se sanjal ni, ko sem bil v vašem položaju ali pa ko sem diplomiral. Jaz pa sem želel vedeti nekaj o tem, kako deluje sistem. Ampak sem rabil kar nekaj let, da sem razumel. No, tale naš cikl, za koga je zdravstvo, ima z nekim namenom tudi mi cikl, ker nočemo, da gre za neke priložnostne enkratke dogodke, ampak bomo z veseljem še kdaj povabili vas, še koga in dobrodošli še kakvi predlogi. Mogoče smo za leto sicer končali, glede na to, da se... Ja. No, jaz smo še en predlog, pač mogoče ne ravno se danes, ampak pač za naslednjič, za ciklo teh predavanj, oziroma debate, kako bi temu rekli, sam marketing in oglaševanje v zdravstvu. Ne? Recimo, predvsem na področju, kot je nem, dermatologija, zobozdravstvo, pa klasična kirurgija, pa to, prihajajo iz tega, da recimo Slovenci se pač, ker pač se ne smejo oglaševati, pride do takih vprašanj, kot ljudje recimo vprašujejo, ne vem, a vi Slovenci ne znate in pa dela, to samo Hrvati delajo recimo, ne? Ker je tak pritisk iz drugih držav, kar se tiče marketinga, da jednostavno Slovenci na nekatere svi spolni pridu do zdravo, ne? Torej, mogoče še o tem, če bi se kaj povedal, kako še tudi vaše mnenje, kako se tega lotiti, te države, po tega? Ja, to je zelo zanimivo vprašanje. Jaz ga bom samo še malo, bom rekel, bom ob tem sem pomislil še na nekaj. Jaz sem imel skupaj z drugimi kolegi zanimivo polemiko pred kakšnim mesecem v časopisu, ko je naš kolega, ravno tako zdravnik iz kliničnega centra, v celoti naskočil in hotel porušiti holesterolsko hipotezo. Ne vem, če se na to zasledil, ampak jaz mislim, da študenti medicine, dokler študirajo, ne berejo dnevnih časopisov. In zato se to najbolj že preskočilo, ampak on je napisal zelo, zelo, bom rekel, zelo dobro berljiv, celo z dobrimi argumenti, podprt članek, da je celotna hipoteza o vplivu holesterola izmišljena. Ko odpreš internet in greš nekaj podobnega iskati, ne najdeš samo stotine ali tisoče člankov, ki govorijo enako, ampak cele knjige, ki govorijo enako. Ne? Da je to zarota. Zarota v tem primeru tudi industrije, ki prodaja zdravila za nižanje holesterola. No in jaz sem se tukaj postavil, bil sem v nehvaležni vlogi, da je eno tako zelo, bom rekel, po aferi, dobro temo, ne, ki razburi duhove, ne smejo jesti klobas, pa slanine, pa še tablete morajo jesti in tako naprej. Zdaj pa zdravnik pove, varajo vas in to celotna svetovna medicina vas vara že 100 let. Ne. Sem se znašel v vlogi, da skušam kljub vsemu reči, da hipoteza vsem še zmeri drži. Seveda je pa dobila nove interpretacije in nove poglede, ampak vam lahko mirno povem, da on še zmeri misli enako in je napisal odgovor in apsolutno misli enako. Skratka, mi živimo v tej poplavi informacij v svetu, kjer dobesedno lahko najdeš karkoli hočeš. Če hočeš prebrati, da je voda nevarna, boš našel knjiga o tem, da je voda nevarna. Sicer, če ne piješ, je tudi knjiga, ne, da je nevarna, ampak kakorkoli, recimo, najbolj že veste, da obstaja še dan danes cel kup dobro napisanih člankov, zlasti za laike dobro napisanih člankov, da je to zadeva kajenja pa pljučnega raka, totalni blef, ne? Zarota proti tobačni industriji. Skratka, dobiš vse in dobiš tudi reklame za hrvaške zdravnike ali pa za naše zdravnike. Tukaj je zdaj temeljno vprašanje, kako to, kaj nam sploh preostane, ko dan danes lahko vsakdo napiše vse,
Ne? In kot veste, ljudje pa berejo stripe ali pa še to ne, ali pa mogoče 5 minut gledajo televizijo in dobivajo informacije, kakršnikoli dobivajo. To je, to pa je, nimam čiš dobrega odgovora. V mnogih državah je propaganda, je promocija prepovedana, ne, tudi pri nas je v znati meri. Je dobro je to rekel kolega, ne, mislim, imamo problem, ko živimo v odprtem svetu in če imaš ti soseda, ki lahko dela v tvoji lastni ja. Državi, ne, nisi, s tem nisi dosegel efekta, ki si ga želel doseči s prepovedjo, sploh ne, ne. Tako da, ja, je objektivno problem, ampak to je tudi problem obdavčitve, ne, v vsaki posamezni državi, ka konkurenčna država nudi, pa se potem kapital beži. To gre res za globalne probleme, ki bo jih treba na globalno... Vse to se vaše gibanje Iskra s tem ukvarja, s problemom kapitalizma in vse to. To gre vse v ta koš, ne. Dokler ne bo globalne strategije, da se zadeve enotno uredijo, jaz tudi mislim, da ne bomo mogli nekako optimizirati življenja za vse ljudi, da bomo imeli enake pogoje v resnici, ne. Nekdo, ki je začel dva koncesionarja in vse, kje je zapozarja, in nekdo, ki recimo začel kot kratki, a je situacija za tega posameznika radikalno drugačna, mislim, da rečeš kušnje s tem nedvomno. Mislim, radikalno drugačna je v pridobitvi koncesije, ne? 15 let nazaj so bile čist drugi pogoji, ne? Si lepo pogledal. Ne, če govorite o naši državi, če govorite o naši državi, tega sploh, če govorimo o stari državi še, ali o novi Sloveniji. Ja, prej ni bilo, ne. A ne, to, to je približno enako. Kot dobiš koncesijo, jaz mislim, da ni pomembne razlike. Ta, ta razvrat, se, če imenujem razvrat, ne, se je niha. Ne. V odvisnosti od tega je vlada malo bolj leva, malo bolj desna in da nekatere naše vlade dobesedno stimulirajo ne, ne koncesionarstvo, ampak privatizacijo, komercializacijo zdravstva. Jaz sem recimo, jaz sem leta 2005 ali pa 2006 krožil na vajah iz družinske medicine pri koncesionarju v Vrhniki in moram reči, da se način dela pa položaj koncesionarja od takrat ni kaj, vsaj za 10 let nazaj, ni kaj dosti spremenil. Ne? Tudi sistem financiranja... Ne, še je status quo enak, zakon ni, ni, se ni spremenil. Drugačno, da bi bilo drugačen položaj. Zato je poleg tega, da bi rekel, da se okvir javno zdravstvene medicine širi, nekako je to predpostavljeno. Potem bi lahko rekel, da poleg tega dejstva, da se nekako ta situacija zasičila, s tem, ker pač prža neka kritična meja za koncesionari, torej poleg tega je v bistvu vse podobno, kot je bilo prej. Ja. Ja, tako je. Pa tudi to zasičenost je stvar politične odločitve bilo, ne? Mislim... Ampak je bilo recimo, ne vem, pred 10, 15 leti še vseeno zelo prepoznalo, da mogoče ni bilo toliko akterjev, toliko koncesionarjev, da mogoče bilo vseeno iz tega vidika lažje za nekoga, ki takrat želel pač biti koncesionarni, pač postavljeno. No, absolutno. Na začetku, ko se je država ustvarjala, ko so se odločili, da bodo šli na to smer neke liberalizacije po zgledu zahodnoevropskih držav, takrat je bilo bistveno lažje. Morda ne za tiste čiste prve, ker ni bilo še poguma, ampak vmes je bila pa res ena odprti divji zahod, ker je skoraj vsak, ki je želel, lahko dobil koncesijo, vsaj na primaru. Pa tudi sekundar ni dosti zaostajal. Zdaj je to čist drugače in tudi prav je, da je čist. Ali, v bistvu so se tudi iskale sploh definicije. Ljudje preprosto niso znali odgovoriti na vprašanje, kaj koncesija. Dobesedno je veljali in so bile tudi razprave. Mislim, jaz si želim koncesijo, zakaj mi jo ne date? Na tej ravni. Ne? Koncesija je pa po definiciji nekaj drugega, ne? Kot smo rekli. Koncesija je potreba države, ne potreba zdravnika. Zdravnik je pa lahko zasebnik, to pa je njegova svobodna volja. To je pa vedno bilo. Zdravnik je pa lahko v celoti zasebnik, ampak potem smo se tudi že zadnjič pogovarjali, za, za pravo čisto zasebništvo pa po moji presoji ni, ni velikih pogojev, ker je preprosto državljanov, ki si to lahko prvoščil premalo. Pa če je dobro delujoč javni zdravstveni sistem, ni ni toliko velike potrebe po zasebnih, iskanju zasebnih stvari. Ja, se, tukaj, ne, tukaj nevarnost v tem seveda ni potrebe, ampak te zasebne, nekateri državljani, jaz sem jim povedal primer iz Kanade, ne,
ravno v državah, ki imajo najboljši zdravstveni sistem, ampak če ti srečaš tem enega, ne vem, visoko stoječega, bodi si državnega funkcionarja, pa ne iz zdravstva seveda, ali pa nekega bogataša, bo rekel grozno, grozno, nikar ne poslušajte, da imamo mi zdravstveni sistem, čakal sem 3 mesece na operacijo. Hvala Bogu, da sem zavarovan v Ameriki, ker grem lahko v zasebno bolnico. To je razlika, veste, za vse. Me pa veseli, da je profesor, ga bom prekinil sam tok, da povem, tok pohvalo kanadski sistem, ki so vsi na primarni ravni zasebniki, zdravniki. Ja, ne, so zasebniki, ampak ne pomenem, v regulirani sistem. Preko smo, mislim, da sem nekako zapeljal neko stransko arabesko, ko sem začel govoriti o zdravstvenih domovih. V sistemu, kjer so bili nenehno zasebniki, je potem država jih postopoma skozi 100-200 let zregulirala in ti zasebniki se zavedajo svoje odgovornosti do vsega prebivalstva. Zdaj pa obrnite obratno. Imate zdravstvene domove, ki pokrivajo celo državo in potem v to skupino zdravnikov, ki na vse zadnje res hodijo v službo, ne, ki hodijo v službo, drugače pa nenadoma jim dopustiš v narekovaju, da postanejo malo bogatejši. Na, popolnoma druga slika. Poglejte, še eno stvar vam bom povedal, ki je mene pretresla, ravno pišem zdaj nek tekst o Ginijevem koeficijentu, indeks neenakosti, se veste, da pravijo, da je Slovenija najbolj enaka država glede na ta Ginijev koeficijent v Evropski uniji, ker ga ima 0,26, se ni pomembno, da, skratka, bolj, ki si proti ničli, bolj si enak, bolj, ki si proti enki, bolj si neenak, toliko za orientacijo, skratka, mi ga imamo 0,26, ampak najbolj zanimivo je, da seveda neka nizozemska ga ima pa 0,26, ne, ali pa norveška ga ima pa 0,23, ali pa Islandija ga ima 0,22 in celo Nemčija, ne, prototip kapitalizma ga ima 0,31. Zdaj pa skušajte ugibati, katere države v Evropi, ne po svetu, ampak v Evropi imajo pa najvišjega, oziroma so med najvišjega, to pomeni, so najbolj neenake. To je mene presenetilo namreč. Dobro. A lahko rečemo skupni imenovalec. Namesto, da bi rekla Bolgarija, vam bom rekel vse nekdanje socialistične države. Skušajte, razen Slovenije. Štejmo si, jaz seveda bom rekel, štejmo si v plus, ampak naša gospodarska zbornica, pa naši tajkuni, pa vsi ostali pa pravi, da je to seveda katastrofa, da je to dokaz, kako mi živimo še v bolševizmu in da zato gre vse hudiču, ne, ker imamo tako enakost. Povedajte, Srbija ima indeks 0,38. Ne? In, ampak kaj pomeni, da imajo revne države? To pomeni, da tisti hip, ko je prenehal socializem, so tam pokradali, so se pojavili ljudje, ki so dobesedno oropali državo in to, ta razslojitev je takoj potegnila. In zdaj, a ne se jaz enačim, a ne zdaj le obžalujem, da ima Slovenija 0,26, zato ker ima Srbija 0,38, pa Bolgarija, mislim, da ima 0,35 in tako naprej. Mi grede, afriške države ga imajo pa preko 0,60. Vite, to je zdaj ta zgodba. Vse bolj razvite države, bogatejše države, težijo k temu, da so tudi bolj socialno pravične. S tem se ni treba, in zdaj, mogoče sem preširoko razpravo naredil. Sej, ne bom rekel, da koncesionarstvo moramo malo zavirati, zato ker bi pa zdaj vsi, ne vem. Ampak toliko regulacije je potrebno in mi nismo pripravljeni na to. A veste, kaj nam pravi recimo zdravniška zbornica ali pa kolegi, ki so militantno za privatizacijo in v mestu, veste, pa radi mešajo in pravo privatizacijo in koncesionarstvo tudi sami povezujejo, ampak oni s tem utemeljujejo, da ne bo nobenega razvoja, ne bo nobenega napredka in tako naprej, kar seveda ni res. Ne? To je samo odraz. Kaj mi pričakujemo in kaj smo pripravljeni priznati, da tudi tisti med nami, ki imajo manj zveneče poklice, ki opravljajo na nek način, ne vem, manj, ne vem, kako ne to imenujem,
dejavnosti, a res mislimo, da morajo imeti desetkrat nižjo plačo kot mi. Na, in morate si odgovoriti, se vam ni treba, da vsi, če bom jaz nekaj med vami jih prepričal, da ni potrebno razmišljati, moj poklic je pa vreden desetkratnika. Zakaj? Zakaj je vaš poklic vreden desetkratnika delavca, ki pobira smeti, če pa mi tega delavca rabimo in on 8 ur dela? Mi imamo to srečo, recimo smo se mogoče tudi rodili, da smo lahko diplomirali na medicini. Imamo tak poklic, ki to prinaša, ampak a moramo iz tega kar izpeljati te mnogokratnike? No, gre samo za filozofski pogled na to. To ni noben socializem ali pa komunizem. Gre za to, a je res naše vredno delo toliko več vredno. Povedite, Platon je v državi pisal o največjem razponu 1:5. Seveda je on dal filozofe na prvo mesto, pa vojake. Ni mi dal najviše plače, oziroma dohodke. Ampak kakorkoli, ta razpon 1:5 ni izum socializma. Ne, to velja skozi celo človeško zgodovino. In najbolj zanimivo je, da ima velika večina, če primerjate spodnjo kvintilo in zgornjo kvintilo dohodkov v vsaki državi, je v večini evropskih držav razpon 1:4. Zanimivo, ali pa 1:3,5, seveda dohodki so še marsikaj drugega razen plače, ampak vsem to govori, da celo zgornjih 20% ima približno 3-4x večje dohodke kot spodnjih 20%. Kaj to torej pomeni? Da je res tisto, samo najvišji 1% pa pobero vse. To je tisto, kar se nam dogaja. Ne? Sej drugi so, in pazite, če je tudi v Nemčiji 1:4 ali pa 1:3 kot pri nas, potem pomeni, da tudi če imaš zdravnik v Nemčiji boljšo plačo kot mi, ampak ima tudi smetar bistveno boljšo kot mi. Moramo to sprejeti. Ne pa reči, nemški zdravnik ima 2x ali 3x večjo plačo in jaz jo tudi hočem. To preprosto ne moremo reči. Fajn bi bilo, če bi to čutili, ampak po drugi strani je pa življenje kratko in vem, da je denar lepo imeti. Tako da ne zahtevam, da tako razmišljate. Imamo še kako vprašanje? Ali bi gledam tudi, da je ura 9, mi smo pa tukaj od 6 počasi zaključili. Ja. Ena informacija sociološka glede te plačne enakosti ali pa neenakosti v Sloveniji. Glede neenakosti treba zajeti še razlike v nepremičninah. Tako je, tako je. Se ne ve, zato samo jaz... Tako bi se povečala neenakost. Ne, da zgornjih 20% v Sloveniji ima, žal ne vem na pamet, ampak blazno več nepremičnin. Jasno. Tam je skrito, ko ja. Ta neenakost, ki jo ta definitivno. In zlasti za Slovenijo je značilno, da mi zelo vlagamo v nepremičnine in tako da, če bi to zajeli, ampak to je težko zajeti, ne? Čeprav obstajajo neki poskusi, ampak Slovenija ne bi bila tako enaka. V mladini so pisali številka enakost. Zanimivi podatki. Ja. Doktor Muževič, imate mogoče kako sklepno misel o koncesionarstvu, preden gremo domov? Če bomo mi sami izhajali iz tega, ne, kaj je najbolj za bolnika in bomo šli iz evidence-based prax, potem bomo pač spoznali, ne upoštevajoč posebnosti slovenskega okolja, da ni nobenega strahu pred koncesionarstvom na primarni ravni, dokler je to ustrezno regulirano. Verjetno podobno velja za sekundarno raven, sem o tem naj se bolj izjasnijo tisti, ki so bolj proučevali to področje. Mislim, da smo kar izčrpali, no, relativno dobro to temo. Ne? Najlepša hvala. Hvala vam. Hvala.